Živijo, živijo, dragi moji, lep pozdrav v enem prav posebnem večeru, prav posebnem dnevu. Danes smo za vas pripravili eno res čudovito potovanje. In sicer pogovarjali se bomo z štirimi čudovitimi podjetnicami. Štiri čudovite ženske so z nami, štiri čudovite zgodbe o vzponih, padcih, kako je na tisti torej poti, ko stopimo pa na prehodu, ko gremo od redne zaposlitve torej k samozaposlitvi oziroma v podjetniške vode, kakšna je tu tranzicija, s katerimi zadevami se praktično res, s katerimi izzivi se srečamo, kako na tej poti ostati in biti vztrajen, ostati v tisti energiji, shendlati vse, kaj shendlamo. In morda bo tale naslednji stavek dvignil nekaj prahu, ampak ja, ženske smo posebna vrsta podjetnic, kar pomeni, da z drugimi besedami, da moškim je lažje. In danes bomo v bistvu ugotavljali, na katerih področjih to velja in zakaj temu tako torej je. Moški in ženske smo vsi različni. Okay. In ravno zaradi teh razlik, torej, ja, mi ženske resnično potrebujemo malo več suporta in seveda tudi dosti več, bom rekla, dela na sebi, zaradi tega, ker kot ženske seveda nismo samo ženske, smo podjetnice, smo mame, smo žene, smo gospodinje in tako dalje, kar pomeni, da res moramo vse te, bom rekla, strani mize ali hiše ali kakorkoli že nekako držati skupaj. In zato, dragi moji, smo danes skupaj z temi čudovitimi ženskami, kajti vsaka bo svoje zgodbe vam podala čudovite nasvete, kako so torej one šle skozi neke stvari in to so seveda tudi stvari, ki jih mi ženske kot podjetnice v svetu podjetništva in družine doma torej tudi potrebujemo. Tako da danes je res eno tako bogato doživetje, zato dobrodošli. Dajte se nam v komentarjih javiti, ali nas dobro vidite, ali nas dobro slišite. Dajte tudi zgoraj v opisu tega videa imate link, če želite, da se da ta aplikacija vzame vaše ime in vašo sličico, da mi torej vemo, kdo je na uni strani, da vas lahko z imenom tudi lepo pozdravimo, drugače ste na naši strani samo kot Facebook user. To storite samo enkrat in nikoli več ni potrebno, vedno se bomo potem sporazumeli pa videli, kdo je na kateri strani. Skratka, ena najbolj glavnih stvari, ki jih kot ženske rabimo, ko stopimo v podjetniške vode ali pa ne, nasplošno rabimo, ta stvar je organizacija. Zato je danes prva na vrsti z svojo zgodbo in kako je organizacija v bistvu njej rešila vse izzive, to je naša Anja Petrarka. Anja Petrarka je neverjetno nadarjena ilustratorka, ki ima tako neverjetno sposobnost, jaz vedno pravim, da je to nekaj neverjetnega, ker ona v svoje ilustracije v bistvu preslika občutek ali pa neko situacijo, ki je povezana z nekim občutkom in ona tako lepo v tej ilustraciji to ponazori, da preprosto vsi njene ilustracije resnično obožujemo. Ampak, by the way, Anja ni samo ilustratorka. Anja ima tako ful veliko osebnost. Res veliko osebnost, zato kjerkoli se pojavi, kamorkoli gre, za svojim res začinjenim, bom rekla, smislom za humor in tako energijo, neka vrsta tudi ležernost, res popestri dogajanje, popestri, z njo, ko prideš enkrat v stik, res ti popestri tvoj dan, ker ima tak energy. In pa seveda, njena filozofija je pa nekaj, kaj vsi rabimo košček te njene filozofije, ki jo ona ima in jaz vam obljubim, da se boste danes vsega tega od nje tudi nalezli. Tako da jaz bi v studio torej kot prvo povabila našo čudovito Anjo. Z Anjo smo se prvič srečale, ko že pred približno letom dni, ko je prvič prišla v naš program, v MIB Academy. Anja, dobrodošla. Lep, dober večer. Jaz sem tako vesela, da si danes tu, da si se nam pridružila, da si se ohrabrila in mislim, da si ti hrabra že od nekdaj bila, da boš delila z nami tvojo zgodbo. Anja, kak si? Jaz sem malo, mogoče malo kihala vmes, ker me je danes vrglo, sem nafilana z lekadoli, ampak okej, načeloma sem v redu. Sprememba temperature, ni nič drugega, mi nam je to vedno tako vpliva, tako da, ker je zamrazilo.
Super. Sem okay. Evo, Anja, majca, dvigujem vibro. Če bi vedela, bi si tudi jaz imam to majico, dragi moji, in če bi zdaj res škoda, da se nismo prej čule, ker bi se tudi jazbala kot to majico gor. V glavnem, fantastična. Dej še malo pokaži. Dvigujem vibro, to je ta njena... Njen vidi, spor. Ja, se vidi, vidi se. Pozdravljena, Anja. Joj, ja. Dej mi malo povej, tudi tvoji začetki, recimo ti si naredila tako veliko tranzicijo, ko si iz zihr službe prešla na samostojno podjetniško pot, ali lahko malo povej? Ja, mislim, jaz vedno delam neke take velike, jaz nikoli ne grem neki postopoma, za karkoli. Hitre odločitve, tako je, pri meni je tako, ko moram se kakšne majhne odločitve odločati, cincam in analiziram do amena, ampak to sem se v zadnjih mesecih tudi naučila s pomočjo Aleksandre to hitro rešiti. Za druge, za velike odločitve pa to mi, jaz imam to up-cap, se odločim tudi, dobro, no, pustiti službo ni bila up-cap, jaz sem jo pustila ker se tam enostavno nisem več videla, smo se pol odločili z mojim partnerjem, da dam odpoved. Imeli smo finančno možnost, da ostanem nekaj časa doma, da razmislim, kaj bi sama sabo. In je bilo lepo, no. Mislim, lepo je, ko lahko daš tako odpoved brez sekirancije, brez, mislim, Jaz sem vedno itak taka, da karkoli bi se zgodilo, jaz službo bi si najdla v vsakem primeru, če bi mi zagustilo ali karkoli, tako da mislim, ko si ne delaš. Ja. To mi je ful všeč, zaradi tega, ker tudi jaz se rada identificiram s tem, da ne glede na to, kaj se zgodi, jaz sem popolnoma sposobna torej, poskrbeti za ta del. Ne? Mislim, ja. Kaj se lahko zgodi? Svet je velik. Ni lahko iti v svet, ampak recimo, je Slovenija velika, lahko dobiš v Sloveniji službo, če nisi glih ful izbirčen. Imaš cel svet, mislim, kaj se lahko slabega zgodi, no? Enkrat, ko se to vprašaš in ko vidiš, mislim, jaz sem vedela, ma ni šans, ne bom končala pod mostom, ne bom bila brezdomka, mislim, to so res neki skrajni primeri, ne bojo mi... Takrat nismo imeli nobenih kreditov, ne bojo mi, pa tudi če imaš kredite, mislim, si ni, da na banki enkrat ne plačaš in ti poberejo hišo, avto in ne vem kaj, ne, mislim, se celo vse zmeni. Mislim, moraš določne stvari pač predelati. In v glavnem nič. In jaz sem takrat dala odpoved, bila sem doma, sicer sem šla za en kratek čas še nekaj vmes delati, probati eno drugo službo, ampak se tam nismo najdli. Tako da sem pol šla na zavod in pol sem rekla, ma nič, bom zdaj na zavodu. V miru razmišljala in sem tako ene 3 mesece v miru razmišljala. Pol leta preden sem dala odpoved, sem pa jaz začela, sem nehala v bistvu kaditi in sem začela risati, ne, ilustracije. Jaz sem risala že ful let nazaj, samo sem prekinila takrat zaradi pač resna služba in tako naprej. In sem začela... Anja, veš, kak pravijo za ti zakadilce? Da ko nehajo kadi, da morajo odvisno zamenjati. Ja, no. Bi rekla, da je bilo to tako? Ja, je bilo točno to, ker zdaj to, kar je, kar imam jaz to risanje, to je dobesedno. Lih sem par dni nazaj pomislila, da sem jaz dejansko odvisna od tega in da me trest začne, če že kakšen dan ne rišem od onega, da moram nekaj narisati. Samo pridejo tudi momenti, ko ne smem risati za to, da pol... lažje pol nadaljujem, ampak sem lih par dni nazaj imela to, prav tako, moram risati. Ampak takrat, ko sem jaz dan odpoved, nisem niti približno, se mi ni sanjalo, da bom jaz danes delala to, kar delam. Takrat sem dala odpoved, sem šla na zavod, sem bila na zavodu, sem sicer omenila, da se zdaj ukvarja malo ljubiteljsko, je bilo to takrat. Pa so mi oni predlagali, da naj se vključim v usposabljanje za žensko podjetništvo in da bi mogoče tam ipak razvila kakšno idejo o ilustracijah. Takrat sem risala najbolj te personalizirane, torej da sem o sebe in njihove dogodke narisala v obliki risanke.
In sem se pol res tam upisala na ta program, sem ga naredila in sem dobila subvencijo in sem točno s 1. januarjem 2018 odprla, ali 2019? 2019. Ja, 2019 odprla SP in začela delati s temi ilustracijami. Najprej fokus je bil na personaliziranih, pol sem razširila. Zdaj imam skoraj že čisto druge stvari, zdaj sploh nimam skoraj več nič personaliziranih. Bravo. In kakor vem, mislim, bravo. Ne? To je tisto, ko iščeš, ko daš fokus na neki, ko se posvetiš nečemu, ne? Sigurno najdeš neki. Ne? Torej, ja. Priložnosti ja. So, ne? Ampak moraš biti tako ja. Odprt, da vidiš priložnosti. Ja. In nekaj delati res srcem, ker... Ja. Če bi jaz šla v to samo zaradi denarja, pač ne, moraš res verjeti v to, kar delaš. Ne? Prav res moraš verjeti. Jaz sem imela tudi podporo od vseh, ampak no dobro, jaz sem tašna, ki se niti ne dosti sekira, kaj si drugi mislijo. Če komu pač ni všeč, kar delam, zdaj ne rabiš gledati. Ne? O tem govorim, dragi moji, ta njena filozofija, vsi bi rabili en košček tega. Tako da si dajte danes vzeti maksimum od maksimuma, pa tudi tisti, ki gledate replay, definitivno la date v komentar, gledam v živo oziroma v komentar, hashtag replay. Tako da, ja, Anja, jaz se spomnim tudi, no, da je bila, pri tebi ti si naletela na en velik izziv, a je tako? Ja. Kaj bi ta največji izziv? Čak kjeri, ki jih je bilo dosti. V tem letu je bil, sigurno se je začel z prvim lockdownom, ko je ta mali, ker imam še sina, ki je bil takrat še v vrtcu, 5 let, biti ostati doma, delati, vse dobro sem bila med unimi, ki sem lahko dobila oni temeljni dohodek, ampak za me je bil to šok, da kar naenkrat ne morem 8 ur delati, stvari nisem jemala, projektov nisem jemala, ker ne vem, takrat nonoto nismo hoteli s tem, ker vsi so nam rekli, ne dajati otrok nonoto, imejte jih doma. Moj mož je delal normalno, na njemu niso nič skrajšali ali karkoli. In sem se takrat malo zgubila v bistvu. Takrat sem zgubila fokus. Sploh nisem več vedela, pokvarilo se mi je vse živo. Kupila sem, na začetku leta sem še celo investicije naredila, sem si kupila sublimacijske tiskalnike, prešo, da bom jaz vse te moje ilustracije tiskala na majice, na šalce, na vse to in prodajala. In sem vse lepo si splanirala in je prišlo to in vse je šlo. To delo ni zalaufalo, kot bi moglo. Nisem imela časa reklamirati. Na koncu mi je še printer crknul, uno crknul, vse je crknulo. in ta lockdown je kar trajal in trajal. Junija sem dala sicer malega za en mesec v vrtec in pol je itak bilo, so bile počitnice, bil spet doma in jaz nisem več vedela res junija, sploh kaj bi, ne, ali naj začnem enostavno iskati službo, grem v službo, pustim to vse skupaj v luft, dokler se pol nisem upisala k vam, ne, v vašo poletno šolo. Letno šolo za poslovne vodinje, ja. Ja, in od takrat se mi je odprlo, ne, drugače, mislim, mar se kaj, kar spremenilo. Jaz sem mindset spremenila, no. Je trajalo sicer še neki cajta, ampak nekje, mesec, ja sem v septembru, ne, naredila največji prekrik. Tako. Ja. Ker meni so se pojavili, meni so se ful strahovi pojavili, že oni, ki sem jih imela odprej, so se mi dosti bolj ojačali, ker nekrat so se mi pojavili še vsi neki drugi strahovi in pol, no, ok, pol sem s to poletno šolo začela. Prvi glede same organizacije je bil točno v tej poletni šoli, ko smo govorili o to zgodnje vstajanje. Ne? Jaz sem se sicer vstajala zgodaj, ampak očitno sem še vedno delala nekaj narobe, ne? Dokler nisem pol septembra totalno prav reorganizirala življenje moje, ampak tudi, ne samo moje, ampak tudi od partnerja, otroka, staršev, mislim, da so vključeni v celo to zgodbo, da lahko jaz normalno funkcioniram. Tako da ja. In ko si htela to zrihtati, kak je zdaj razlika? Prej, pa pol, zdaj.
Prej sem bila kot kura, zgubljena, ki itak nisem vedela, kje mi je glava lovila neke trenutke in valila kredo na vse živo samo nasene. Ne? Vsi so bili krivi, korona je bila kriva, uno je bilo krivo, država je kriva, vse ni, da zdaj korona nič manj kriva, ampak zdaj sem uspela iz te situacije povleči ven boljšo organizacijo in sem dovolj organizirana, da sem jaz mirna. Jaz ne skipim več za brez veze, ne letam več na koli, ko kura, stvari imam porihtane, delam isto, mogoče celo manj, ker sem dosti bolj organizirana in zdaj mi je cool in zdaj mi je v redu in zdaj je super in probam deliti to tudi z drugimi. Malo me čudno gledajo, ne, ker mislim, moraš biti malo čuden za imeti tak ritem, ampak meni je super, meni funkcionira in meni je ok. No, evo, in točno to bi rada, lej, Anja, da podeliš. In ga povem. Kako ti je to uspelo, da poveš? Recimo, jaz vem, v poslovni boginji smo vam dali nalogo v prvih tednih. Dejte se opozovati, kje in kje vam čas odteka. Koliko časa preživite pri, ne vem, temu pravilu, ali je to gospodinstvo, ali je to jutranja rutina, karkoli že pač je. In mene zanima, in verjetno tudi gledalce zanima, kak je torej ta aparat, ali če jaz tebe prav razumem, ko si ti enkrat, zato sem želela te povabiti, da prav spregovoriš o tem, ker organizacija je strahovito pomembna, ker takoj, ko si ti to uspela, ko si organizira tok dan, torej, vključiti, na nek način tudi spustiti kontrolo, a je tako, vključiti ostale družinske člane, zato da je tebi lažje, okay? Posledično nisi v stresu, nisi vzkipljiva in stavim, da imaš tisoče boljše odnose. In z otrokom in s partnerjem, ja. Dajmo podeli, to potovanje, torej od tistega trenutka, ko si ti spregledala, da, ne vem, tu zatupi čas, tu zatupim čas, tu ga zatupi, ja, tako. Ta proces. Mislim, se to ni, to je proces, ki je trajal od junija do konca, do sredine oktobra, nekje, začetek oktobra. Najprej sem začela to, ko sem popisala dan, s čim se ukvarjam, ko sem videla, s kakšnimi stvarmi se ukvarjam in kje zgubljam čas, je bilo živa groza. Jaz sem poleti že začela se zbujati malo bolj zgodaj, okoli 5:30, 6, da sem kao takrat pridobila eno uro dela, preden se je ta mali ustal levo desno, tralala. Ampak sem celo poletje, nekaj mi je še manjkalo. Septembra sem začela beležiti socialne, koliko časa sem jaz na telefonu. In ko sem jaz ugotovila, koliko časa sem jaz na telefonu, meni je kap zadela, od Facebooka, Instagrama, TikTok, vse živo. Mislim, da je bilo enih 8 ur na dan, da sem jaz, da je bil moj ekran aktiven in meni se je zelo to po tri ure na socialnih mrežah, kaj sem delala, jaz sem imela izgovor, ne? Ker jaz prodajam preko Facebooka, jaz moram biti prisotna na Facebooku, ne? Dragi moji, roke gor, vsi tisti, ko se najdete, ja. Na telefonih imate, lahko gledate, koliko časa ste kje. Ali to YouTube, Facebook, Insta in tako dalje. Na telefonih imate ves info. Ja, kar roke gor. Tako. In pol sem si, v bistvu sem si od takrat plan, jaz sem si pol plan sestavila, kakšen želim, da so moji dnevi. Uro sem premaknila na ostajanje. Ostajam se ob 4:30, najkasneje 15 do 5. Obvezno, mislim, pridejo dnevi, da ne bo pomote, pridejo dnevi, ko mi to ne uspe, se poruši vse in to je ok. Glavno je, da mi pol znamo spet skočiti v sedlo in jahati naprej. Tako da, samo to, da ne pademo spet nazaj na stara pota. Jaz se zbudim med 4:30 in 5, recimo, 15 do 5 najkasneje. Imam takoj 15 minut vadbe, sem si nabavila tekalno stezo, ker je policijska ura in ob tisti uri ne morem iti ven, ne? Ma tudi ne bi šla, ker je tema. Lani vprašam, ja? Si to tudi prej delala? Ne, to sem začela septembra. Ko sem naredila to kompletno,
Jaz sem septembra dobila nek klik v glavi in meni je tudi vse strahove odpihnilo. Mene ni strah več nič. Ne vem zakaj, nič. In to je ok. Valjda. In, ja, valjda. Ja. Ja. No. In pol, potem je bil, pol sem vključila pisanje dnevnika, to mi je prišlo tudi iz poletne šole. Naredim si, splaniram si cel dan. Ali si ga splaniram že en dan prej, uni večer, ali si ga tisto jutro, odvisno. 15 minut berem, 5 minut diham, kakšne dihalne vaje, spijem vedno ono mojo limonado, ki sem ti že povedala, recept, zajtrk, kava, levo, desno in jaz, mislim, jaz dejansko začnem mogoče delati pol ob sedmih, od šestih, recimo šestih in pol do sedmih in pol, dokaj ta mali spi, začnem prvo rundo, da napreberem maile levo, desno in pol delam, zdaj ga dam hmojim, parkrat na teden, da imam vsaj od devetih do treh mir. Če pa ni pri mojih, kombiniram, delam, ko je on zunaj na ulici, se igra. Partnerja sem pa vključila tako, da je on se začel ustajati istočasno z mano, prostovoljno, da ne bo pomoti, da sem ga kaj sila, čisto prostovoljno se odločil. Ženska, ja. Ko ženska naredi spremembo, začne moški slediti. Tako. To si je vredno zapomniti. Okay. On ima srečo, da si lahko tudi prilagodil, ker on dela s tujci in delajo v zamaknjenem času, tako da on se lahko zdaj prilagodil urnik in on dela, v bistvu on gre pol ob šestih v pisarno in se ob treh vrne. On prevzame sina in popoldne imam jaz pol še 4 ure fraj za delo. Glede hrane sem se zdaj končno zrihtala, da kosilo bom hodila tle na bližnjo šolo se iskati, da ne bom rabila kuhati, tako da sem še dodatne pol ure za kuhanje prišparala. Večerje sem preložila vse na njega, to hendla on, napišemo seznam, sicer vnaprej, en teden, kaj bomo jedli, tudi na podlagi tega kupimo, imamo to vse narejeno. Ker meni je še ne vse zguba časa. Jaz, dokler sem jaz ostala pred hladilnikom in tuhtala, kaj bom, je šla pol ure mimo. Tako si jaz lepo vnaprej vse. Mislim, to je ena redna organizacija, ki terja nekaj časa, ampak ko padeš noter v to, koliko časa sem jaz zdaj pridobila in koliko časa imam na voljo, je neverjetno. Sicer nimam ga še vedno toliko, kot če bi bila situacija normalna, otrok 8 ur v službi in tako naprej, ampak sem zadovoljna. Sem zadovoljna. Nekaj bi te še to vprašala, mislim, bi rada povedala, ne? Mislim, ker se mi zdi kul pomembno. Ne? Ti, jaz recimo tebe poznam, ti žen, kot ženska, ti ne rada kuhaš. Nope. In to je ok, niti pospravljam. Zdaj pa, mislim, to je ful, meni je to ful, a veš, pomembno, zakaj, ker kako te jaz slišim, pa zelo doživljam, ti si v polnosti tudi sprejela in dojela sebe, kaka ti si, kak ti funkcioniraš in to. In ti si sprejela to, ker druge ženske recimo se mogoče, a veš, morem, ne, ker sem ženska, ker sem mati, morem skuhati, moram biti jaz tista. Sram me je, ne, če bi moški namesto mene karkoli delo, pa ne, take stvari, recimo, ker so to so tudi ene take, ja, mogoče... Ja, žrtve smo rade, hitro, ne, uf, moram kuhati, nič to mi ni všeč, ono mi ni všeč, ono mi ni, jaz bi ono, pa ne morem, mislim, ne, ok, ne bom kuhala, ker, mislim, pač sem kuhala do zdaj, ampak zdaj, čim sem imela možnost se izrihtati, da si grem po hrano, sem to hitro rešila jaz. To so ne krajšnice, ki jih jaz iščem, ne likam. Dajem stvari noter v sušilec, jih poberem ven zložen. Smo malo zmečkani, ampak kaj čem? Jaz ne likam. Mislim, jaz nisem nikoli bila ženska, ki bi do enih zjutraj likala in take stvari, mislim. In grem pa tudi ob devetih že spat, recimo, ne? Ker moram imeti pa devetih in pol najkasneje, onih mojih 7 ur minimalno kvalitetnega spanca in še nekaj, odkar imam ta še urnik. Jaz se uležem, zaspim. Konec. Wow. Jaz ne razmišljam. Kako je bilo pa spanje prej? Ja, spanje prej je bilo, pa sem še malo, je še to, imam še taka pravila. Jaz po 6 uri zvečer ne tikam več telefona, razen če nimam kakšne objave za naredi, če nisem uspela skedulirati vnaprej. Imam Facebook in ta socialna samo mila, samo na 1 uro na dan, imam na telefonu, da mi zablokira in tako naprej. Prej je bilo tako, ker sem vedno še kaj pred spanjem poskrolala, je kdo kaj je komentiral na objavu, čaki to, in mi je padlo kaj pol na oči, sem to začela mozgati in nisem spala niti tudi do enih zjutraj, ko sem mozgala stvari, ne. Zdaj pa ne, zdaj pa jaz imam tako, ob devetih in pol padem v postelj, zaspim, konec, spim do jutra. Dragi moji,
Pa lahko damo en virtualni high five takle, Ani, vsi, ki gledate, ker ne, resno. In jaz sem bila človek, ki je spal do 11. do poldne. Ne? Tako da nisem imela težav spati po 12 ur, do 11. 12. popoldne in take stvari. Zdaj sem pa pač videla, da jaz funkcioniram boljše tako in se prilagodim. Nisem nočni več človek. Ne? Zaradi risanja meni tudi oči zvečer že grejo na vzkriž, tako da tako ne morem. Mislim, res, jaz sem fascinirana s tabo, Anja. In Anja, ti imaš tudi skupino, si odprla, ja. Kreativa, pozitiva z, pozitiva Anja. Kreativa z Anjo. Ja, tako da dajmo to tudi napisati, dragi moji, dajte se pridružiti, ker Anja tam namreč deli, vem, da si naredila tudi en video o tem, da si razložila, kako si ti organiziraš dan. Kako je tako, pozitiva, tako. Kreativa? Kreativa, pozitiva. Kreativa, pozitiva za Anjo. Ni tako aktivna še, kot bi si želela, ampak kar pač tudi meni zmanjkuje vsak toliko zmanjka časa. Danes me recimo ta prehlad malo sesuje in me malo skravžljalo plančke, ampak ni važno, ne. To gre pol naprej. Pridem nazaj. Kreativa, zanimiv. Tule, ko imam napisan, imam pisan, če bi jaz znala, če bi jaz znala pisati, ne, bi bilo ja. Boljš, ne. Če bi znala, se. Kdo pa zna dan danes? Bi pomagali. Lektorji. Ja. Skratka, Anja, daj mi še tole povej. Kje si pa ti v bistvu imela toto, kje čutiš, kdaj pa v kjerem momentu, če se lahko malo vrneš nazaj, v tist ja. Moment, preden se je tep mindset shiftno, kaj je botrovalo tej mindset skupini, ali si imel, mindset spremembi, ali si ti imela kak revelation, je bil kak dogodek, kak trenutek, kak občutek, kaj se je zgodilo, ker to je bilo momentalno. Seveda, take stvari nikoli nastanejo v momentu, se bildajo, ne? Pa potem, kar najprej se nekaj zgodi. Kaj je bil ta moment? Ne spomnim se nekaj nič, nekaj tako prav, ne vem, konkretnega. Jaz vem samo, da sem skozi celo to poletje, skozi celo to šole ful, ne vem, dobivala krila. Skozi poletno in šolo. Zelo, da sem ja, v enem momentu prav, da letim. Istočasno sem pa imela občutek, da sama sebe nekam dol tlačim in da se nisem upala prepustiti temu, kar sem jaz dejansko. In vsi te moji strahovi in pol ti, ne vem, in tak ne vem, klik, mogoče bo trovalo v en vikend, ki sem izklopila totalno telefon in sem bila popolnoma nedosegljiva, da mi je naredilo to vse skupaj. Mislim, po mojem je to vse šlo tako nek cajt, je trajalo, je prišlo do enega tega mehurja, ki je poknilo in kritično je poknilo se. Pol, ja. Vse ja. V dobro. Ne? Tako, nek kak bi pa dala ti na svet, recimo vsem, ki gledajo danes, vsem podjetnicam ženskim, kaj se organizacije tega tiče, mindseta, strahov, to, kaj si dala ti skozi, kaj bi imel, kak na svet naziv? Ja, lotiti se moreš, ne moreš, mislim, lotiti se moreš, moreš se zavedati, da če nekaj hočeš ustvariti, moreš se lotiti tega, ne moreš čakati, ni nikoli pravega trenutka. To je isto kot otrok, mislim, nikoli nisi pripravljen, če ga hočeš imeti mega in bo kar bo in isto je s tem. Zdaj, edino, kar je, jaz ne bi svetovala, da se spuščajo v neki, če nimajo neke male finančne varnosti. Ja. Ali je to pač, ne vem, dogovor z možem, mož, kakšno drugi, mogoče denarni pritok ali prihranki, recimo, mi smo imeli dovolj prihrankov in pač vedno skrbimo za to, da jih imamo dovolj. Da če se karkoli zalomi, da imamo tam za kakšen mesec brez skrbi. In to je to. In strah, ne vem, tudi poiskati si pomoč, kakšne terapeutke, zakaj ne. Mislim, jaz sem tudi povedala v enem video javljanju v živo, da sem iskala različne alternativne stvari, ki bi mi pomagale prez to, ampak na koncu je v glavi ti sam tisti, ki moreš dojeti, da moreš ti nekaj narediti za te spremembe, džabe pol vse terapeutke in terapije in ne vem kaj, če ti nimaš stvari počiščenih in če nisi pripravljen ti neko žrtev narediti in skočiti in plavati in
zaupati vase in življenju in univerzumu, da bo vse, kar bo se zgodilo, ok. Ne? Torej, tvoj nasvet je, zagotovi si vsaj neko vrsto finančne varnosti, ali pogovor z, ja, skoč, ker nimaš kaj za zgubiti v končni fazi, je tako. Poišči pomoč, če potrebuješ, naj ti ne bo težko prositi za pomoč. Absolutno. Pa organiziri si. Tiste, ki so mame, one, ki so mame, ja. Njih, njim, na vas, tiste, ki ste mame in se bojite, ali ne znate vprašati za pomoč. Spomnite se, ko so vam babice ali pa v babiški šoli ali pa v materinski šoli, vsi so vam rekli, ko rodite, dejte vzeti vso pomoč, ki vam jo nudijo, ne, naj vas ne bo strah vprašati. Isto zdaj. Mislim, imate prijatelje, imate une, zakaj ne, jaz tudi podpiram kouče, daleč od tega, samo v poslu težko uspeš. Ne vem, priporočam branje knjig tudi za osebnostno rast, kakšno biografijo, absolutno. In branje recimo, ker je vedno pomankanje časa, ne, jaz sem pač to rešila tudi, da se zbudim zjutraj ali pa poslušam audiobooke med tem, ko delam anke takega, tako da recimo tudi to, ne. Pač, lejte, dejstvo je, da vse so izgovori. Vsak je svoje sreče in usode krojač in če se lotiš stvari, jih narediš, če se jih ne lotiš, ne narediš. In to tak je to. Simpel. O tej filozofiji vam govorim. Ko rečem, Anja Petrarka pa njena filozofija je točno to. Dragi moji, jaz upam, da ste si v srce vzeli vse tole, kaj vam je rekla. Dejte se pridružiti njeni skupini Kreativa Pozitiva z Anjo, ker ona tam deli vse to, kaj ste danes slišali, to njeno pozitivo in pa seveda tudi kreativno plat. Vse tisti, ki vas mogoče zanima, kako recimo začeti ustvariti kak digitalni produkt oziroma kako, no daj, Anja, ti povej, da ne bomo. V bistvu, ideja te moje skupine je, da jaz delim vse tisto, kar sem jaz delala do zdaj, kar delam in s tem nekomu mogoče pomagam narediti, dobiti kakšno idejo, če bi on kakšen hobi dodatno, ne, to je recimo tudi, ne, če imaš službo redno, probaj ti najprej ob tej službi si nekaj postaviti, ne, to je tudi dobra ideja, recimo, ni nujno, ne, na vrat na nos, kot jaz dati odpoved in to. In v tej skupini, no, počasi gradim to neko skupnost, kjer bi si malo bolj tudi glede tega pomagali, še na svet dodaten, kako še kaj zaslužiti zraven, se kaj naučiti, tako počasi, no, malo potrpljenja, oni, ki so že noter, so super, ni toliko aktivna, mogoče kot kakšne druge, ampak pride vse iz srca in spontano. Ja, ful, in tak je najboljši in najlepši in tudi sprejeto je takrat, a veš, sprejme ljudje. Anja, ti si dan za naše, ki gledajo tukaj, popravila tudi eno darilo. Ja. Kaj si pripravila? Bodo vse tiste, ki so članice te skupine MIB, dobijo dodatnih 15% popusta na moje, mislim pač 15% popusta na moje izdelke v spletni trgovini, ki jo imam odprto na Etsyju trenutno. Ali pa se vidi na Facebook Petrarka Illustration Shop in so tam. Ok, Anja. Napiši MIB15, evo. Imamo kodo, torej koda za popust. Koda, kak? MIB15. Tako. Evo, drage moje, hiter, zdaj link do tvoje trgovine bi bilo tudi fajn, če bi dala pol komentarje. Ja, bom pol linkale. Ja, bomo dale tudi link v tej skupini, torej si pogledajte link, drugače pa tudi na Anjini strani, Anja Petrarka Illustration, imate njen shop, gor, je tako?
In pojdite tja in vtipkajte kodo MIB15 in za 15% popusta na takele svetovne majčke, kot je Dvigujem Vibro. Mislim, da vam jaz angliško verzijo. Imam angliško verzijo, Anja? Verjetno, da ja, ja. Ja, ker je svetovna. Ne vem, če dobro vidite, ampak to je tista, vete, una mašina, ko trese. Ja, ja, una. Zahujšat, ne? Zahujšat, ja. Vibrira, ne? In dviguješ vibro. Ja, fantastično. In ko sem to videla, sem rekla, oh my god, jaz moram to imeti. Tako da ja. Anja, ful ti hvala. Je še kaj takega, kak rada? Ne. Hvala tebi, hvala skupnosti. Če karkoli mi lahko pišejo. In to je to. In to je to. Ja. Hvala, še se bomo videli. Imej čudovit večer, da ti ne, a veš, ne, tvoje rutine ne prekinemo. Imam še časa, da gledam še druge, tako da ja. Problema. Hvala ti. Hvala ti, Anja, imej še čudovit večer naprej, se vidimo. Čau, čau. Čau. Evo, dragi moji, to je bila naša čudovita Anja. Dej mi povejte v komentarjih, evo, tudi vi tako obožujete, ko mi obožujemo vse v MIB Academy, v programu poletna šola za poslovne boginje, vse. In verjamem tudi ljudje v njeni skupini, skratka, Anja je ena taka čudovita oseba, ki res pejte v njeno skupino, spoznajte jo, ogromno vam ima zadat in mislim, da se moramo vsi malo naleziti te njene filozofije in te njene ležernosti in te njene organizacije, kak je ona vse te stvari poštimala, da in dejansko zadeve zdaj laupajo. Vem pa tudi, nismo za tega dotaknem, ampak vem pa tudi, da je uspelo tudi finančni plan dosežiti, kar je, mislim, absolutni, ne, kdo naj bi tega vesel, ok? Tako da pejte v njeno skupino, se z njo tudi družiti, pa seveda na njen shop z MIB 15 dobite torej 15% popusta na vse njene izdelke. To je to. Naslednja z nami je zopet ena, bom rekla, meatastično fantastična. Mea Valens, dragi moji, jaz verjamem, da je mnogi od vas že poznate. Ona je izjemna pisatica in govornica s takim žametnim, lepim, malo globljim glasom Boža. Okay? Razbija temo v naše svetlovo. Je mentorica ženskam, ki želi ostati kot Feniks iz pepela in seveda biti v tisti popolni božanskosti in avtentičnosti, ki je prav, da smo. Plus tega ima tak level energije, tako neko igrivost, da bi tudi sam, ko otrok, da bi kar skakat začel, tako kot otrok. Ima ta, nosi ta energy in je izjemna. In, dragi moji, jaz danes res, tako kot vse druge, s ponosom, s častjo, najavljam našo naslednjo gostjo. To je Mea Valens. Mea, dobrodošla. Hello, girls. Danes sem se zelo nasminkala, ker sem vedela, da sem stala nasminkala. In glej, my lips, ona. Lepa, uhančki, rdeča barva. Jaz danes nisem rdečen, no, mal. Ja, jaz sem pa ful redko. Danes sem bila pa njih v taki barvi, pa sem pri Darji na obisku in je rekla, da te še malo našminkamo. In se je rekla, ok, pa dajmo, malo sem si spuki, ko se vidim, ne, ker nisem navajena, ampak ajde, why not, ne. Ja, super. Meja, jaz sem ful vesela, da si tu. Tole se je že dolgo pripravljalo, ne, med nama. Se mi zdi, da se oglesimo tako živo. A ne da, od prvega momenta, ja res, Mea, mi da delava skupaj zdaj že kar nekaj časa, a ne da, tako da, ja. Evo, čas je že bil, ne, da se takle uživo srečamo, pa da povema tudi malo več o tvoji zgodbi, ki je tako inspirativna, da sem rekla, ne, jaz sem prav imela klic, da moram iti to zadevo narediti, da vas moram vsaj nekaj pozvati, bomo še z ostalimi to naredili, jaz kome čakam in ker se mi zdi, da imate res vsaka izmed vas na eno čisto posebno, bom rekla, sporočilo za vse nas. Tako da, hvala ti, da si tu. Preden pa ti dam besedo, bi sam želela povedati našim gledalcem, o čem bomo mi dve danes govorile, ker
tako kot sem že prej povedala, tvoja pot, bom rekla, je izjemno inspirativna in realna in resnična. In, dragi moji, danes vam bo Meja delila torej zgodbo svoje poti, kako kljub vsemu, kaj se dogaja, vsem strahovom, vsem izgubam, kakorkoli že, kako kljub vsemu zaupati in hoditi po tej poti poslanstva in sploh kako torej sprejeti to poslanstvo, ki ga dejansko imamo in si upati iti naprej. Pa sem redno povedala, Meja. Ej, povedala si, je to tema. Dejansko je itak zadeva taka, da ima vsak od nas ful unikatno zgodbo. Ampak jaz sem v svojem življenju prešla toliko različnih poglavij, ki so ful različna, da se ogromno ljudi lahko nekako zaresoniramo, razumem, dojemam. In že pri nekje 20. letu sem se zavedala, da to, kar mi svet kaže, ni resnično. In sem začela že kot 19-letnica preučevati vede in filozofijo in potem sem šla z vsem tem, tudi eno religijo, šla sem potem v Južno Ameriko sama potovati za eno leto med indijance, po feelingu, prav v razumljanje. Dojela sem, da imam en krasen brain, da pa ne slišim srca. In potem je postalo moje poslanstvo, da združim to dvoje. Um, srce, kaj to sploh je? Tega takrat v mojih 20-ih še nobeno jasno povezoval. In takrat sem dejansko imela ful priložnosti, da nadgrajujem svojo kariero. V bistvu sem štartala z tem, da sem pri magisteriju, moj magisterij je bil izdan v zbirki akademikov, v založbi Litera, se pravi med tistimi ono, starimi dedi, ne, tistimi filozofi, je bil moj magisterij pri 23-ih. In se je pokazalo, da imam eno tako filozofsko, duhovno komponento z možnosti obesedovanja čarobni. Nekaj dojemam, kar drugim ni jasno. In me spuki, nekateri pa vohajo, da nekaj imam. In takrat sem se zavedala, da imam ful talentov, da lahko delam karkoli skoraj v življenju, ampak klic v meni, en grozno močen klic, ki mogoče se nobena ne more s tem poidentificirati, to je res moja unikatna pot, je bilo, da hočem poznati resnico o lajfu. Da hočem vedeti svoj smisel. Da dokler ne bom res poznala sebe, bom vse gledala skozi neke svoje predsotke, skozi neka prepričanja, skozi neke filtre. In sem rabila pobegniti od Slovenije, od vsega, tam med Indijance, pa v Indijo, da sem res preverila, kaj sploh je life. In odkar sem prodrla v zakulisje, sem dojela, da bo to moje življenjsko poslanstvo, da imam en dar, da res zmorem podrobno iti v vse, da sem zelo pedantna pri tej notranji poti. Se pravi, vsi so gradili zunanje poti, kariero, zgodbe. Yes. Jaz sem se videl navznoter, na socialki, kome se včasih prebijala, ampak nisem zmogla spremeniti smeri. Zdelo se mi je, da je to tako hiperpomembno in da bo prišel moment, ko bom znala pa to ovrednotiti. Fizično sem se pa lotevala svašta. Jaz sem že poznala ogromno o podzavestnih vzorcih, o psihoanalizi, v življenju so se mi pa dogajale ful tragične zgodbe. In takrat sem dojela, pravzaprav moram nam povedati še eno resnico, ne? Jaz sem v bistvu, potem, ko sem napisala potem svojo tretjo knjigo Milost, sem spoznala enega fanta, ki je delal poslovne projekte v Franciji. In sem začela, ne bom šla v detajle, to so knjiga mojega lajfa, ki pride v naslednjih mesecih ven, v živo. Wow. Dejansko sem našla človeka, ki je imel gradbeniško ekipo v Franciji. Jaz sem malo znala francosko, imela sem otroka v Sloveniji in deljeno skrbništvo, polno bolečine. Preskakujem zdaj poglavja. Ne? Ampak dejansko sem iz pisateljice, res vem, da imam talent za pisanje. In sem prodajala z dojenčkom v avtu knjigo po knjigo. Ker sem se v nekem trenutku, ko je vse drugo razpadalo, ko sem ostala sama s tamalim, v nekem trenutku pri svojem 30. v bistvu začela vse zgubljati, kar je prej veljalo, zato da mi je že nekaj jasno, po vse te Indiji pa Koromandiji, da mi je že nekaj jasno. Ampak ko sem postala mama, ko so pa moji podzavestni vzorci začeli krojiti moj life, ko so se začele drame, bizdarije od znotraj, tiste, ko te ubijajo, ko ti vzamejo dih, takrat pa dejansko sem dobila bez stik s svojim znanjem, s svojim karakterjem, ki je ognjevit, odločen. In sem padala v eno žrtev. In sem prišla v to zgodbo v Francijo kot neka ljubavna zgodba. In naenkrat sem se znašla na gradbiščih. Z mojo silno inteligenco, kar sem vedela, da imam, sem se naučila dejansko voditi delavce. V roku 2 tednov obudila francoščino. Zrihtala poslovne projekte,
ki sploh nisem vedela, da znam. Svojo žensko energijo sem se samo pojavila v situaciji in dejansko vse stanke vdrla, prav takem pogum, imam takem nadpičen pogum. Prav šla sem na sestanke, on je imel že ful zakompliciran projekt v Franciji in jaz sem prišla kot ena kao menedžerka iz Slovenije, ki bo kao tu zdaj pomagala narediti red, totalen blef, totalna gluma. Ampak sem ful padla not, ker imam ta poslovni del, imam tisti hipi del, imam tisto bose noge, pa je na juriš, imam pa orto biznis del, ampak ga aktiviram samo, ko je res potrebno. In tam, ko je dejansko sem se znašla na gradbišču, kjer so hoteli obesiti kazni, sem prevzela celo pobudo in zmanedžirala celo situacijo, ono jaz, pisateljica. In takrat sem se dokazala, da moja želja je bila, noben me ne bo jebal. Ker je v bistvu otrokov oče, ki je delal cele drame, me hotel na sodiščih nekaj, jaz sem bila pa skoraj brez keša, jaz sem knjigice prodajala, knjigico po knjigico, in sem enkrat stala tam na enem balkonu kot tista Evita. Don't cry for me, Argentina. Tisti filmi, ne? Ne o teme, ne? Tistega. In sem danes rekla, hočem biznis, hočem biznis, hočem cash, hočem tisti del sebe. Ker če ne me bo tu nekdo tu zafrkava po sodiščih, jaz pa na socialki se bom tu borila, ali kaj. In sem prav aktivirala neke dele sebe in šla v čisto neke podvige. Dejansko sem vzpela v ene taki poslovni rasti. Nenadoma sem vodila računovodstvo, knjigovodstvo za 40 delavcev, ki so bili naenkrat na mojem SP-ju. In sem se iz pisateljice prelevila v osebo, ki je na 14 dni potovala med Slovenijo in Francijo, rihtala francosko-slovensko komunikacijo, pa tri gradbišča. In tega bi se nihče o meni ni verjel, ni vedel, ker sem se skrila od vsega tistega, kar sem bila prej. Dobila sem izkušnjo, da lahko moja roka podpiše knjigo, lahko pa tudi pogodbo za 1,5 mio na francoskem letališču Charles de Gaulle, ko moja ekipa, MEAS team, montira strop na terminalu pariškega letališča. S tem sem si dejansko raztegnila, kdo jaz sem. Sem ortoumetnica, sem vizionar, sem prerokinja, imam v sebi eno tako močno vero, ki prehaja čas in prostor. Imam v sebi tudi tisti moško energijo, bomo rekli, divjo žensko energijo, ko lahko dejansko 50 moških naenkrat postavim, pa naenkrat se laufa. In znam že kontrolirati, kdaj rabim, kateri del sebe. Ampak, torej, multidimenzionalna. Multidimenzionalna, da vsak od nas je lahko ful več kot misli. Da smo ful omejeni. To je bilo prav moja zavestna sabotaža ideje, kaj jaz sem. Yes. Lahko yes. sem. Lahko plešem, lahko sem pa v delovskih čevljih, pa tam po gradbišču gledam plane in popolnoma suvereno skomuniciram s francoskim naročnikom, da nas ne bo on najebal za 100 jurjev, ampak mogoče še jaz njega upalim za 15. To je bilo amazing. Totally badass. To je bilo badass. Ampak, ko se pa potem dogajale drame na moji osebni zgodbi, psihično nasilje od strani tega partnerja, ko sva skupaj v Franciji delala, ko se je pa tista moja bolečina otroštva, ko sem videla mamo, ki je špila žrtev, meni je oče umrl in sem bila lačna deklica. In potem je mama imela drugega partnerja, ki pa meni videl, ki pa meni čutil. In sem ostala prav lačna, neke potrditve. In to se je na čudne podzavestne načine kazalo v mojih odnosih. To psihično yeah. nasilje, ki ga je doživljala, sem si dovolila doživeti tudi jaz. In potem sem bila na koncu uboga para, z tremi knjigami napisanimi, z letališčem narejenim, ampak jaz sem pa cvilila, ker me je en brezveznik lahko dnevno zastraševal. In me je dejansko ujel na tisti moji rani podzavesti. Ok, ne? Drage moje, vse, ki gledate, jaz spet lahko, dejmo roke gor, okay. Tiste ženske, ki smo se kdaj v življenju z moške strani to dovolile. Jaz dam, lej dam dve roke gor. Ok. Ker moški, ljubi moški, tisti, ki gledate zale, vi ste zelo pomembni v življenjih žensk. Sploh očetje. Glavno, ampak danes ne bomo šli tako daleč. Ne. Meja, daj mi povej, ok, torej, ti si v bistvu ugotovila, ti si začela torej odkrivati vse razsežnosti tvojega bitja, kdo ti sploh si vse. In to je res, mislim, to je tako veliko darilo za tega, ker, ko si prej rekla, rečemo, primerjava, ne, ko si rekla, jaz sem prav mogla iti ven iz Slovenije.
da sem ugotovila, kaj kdo, jaz pa sem, ker mi, ko smo tu v okolju, katerem odraščamo, ker mi smo vsi brainwashed, to, totally. Okay, pa vsi totally. Smo, starši so nas fucked up ali, okay, mi svoje otroke tudi fucked upamo na svoj način, vsak na svoj, okay, ja. Je, ampak, a veš, si navajen, sprogramiran, živeti v, ne vem, stvari se tako dela, ali pa to je tako, ali pa ne vem, certain, nek mindset, ker si tu vzgajen in nekak, če ne greš ven iz tega, če ne iščeš, niti ne moreš dojeti, ker se ne podajaš v take situacije, kjer bi lahko torej spoznal vse svoje talente, vse tisto, kaj ti si, tisto bistvo, ki si ful dober, kje šajnaš in česa vse si sploh sposoben. Ok? Česa fucking, pardon, na izrazu si sploh sposoben, ker jaz ko svoj lajk pogledam nazaj, tuče, fuck. Ne? In pol se vedno spomneš, ko se počutiš manjšega, se pol spomneš, ne, pa čak manj. Pa jaz sem ja naredila to, pa ono. Ne, koliko ti ta zadeva pol, recimo, pomaga naprej v življenju to, kaj je eye-opening. Ja, dejansko ne verjameš več nekaterim omejitvam. Jaz sem se začela zavedati, ker mi je bilo najpomembnejše, kdo jaz sem. In če zdaj, kar delam z ljudmi, dejansko jim podpiram jih pri tem, da vidijo skozi te kulise, skozi to, kar so naslikali. Dejansko moja izkušnja in iz Južne Amerike, imam cel kup enih halucinacijskih ceremonij tudi, ki so mi odpirale brain, dejansko odpirale so mi brain in heart, da sem ugotovila, koliko sem bila v enem takem majčkenem koščku se gibala. In potem sem celo življenje dejansko posvetila temu, da ugotovim, kaj se sploh dogaja, zakaj živimo kar neke sence, zakaj se odločno bojimo, namesto ljubimo. In videla sem, da recimo tudi, če ti greš v eno poslanstvo, ki je tvoje delo, ki je tvoj šit, ki je tvoja storitev, dokler dejansko nimaš tistih osnovnih psiholoških razmerij, ki so se izoblikovala že svoje zgodnje družine, porihtanih, ozaveščenih, presvetljenih, boš v svoje delo, v svoj posel, v svojo službo prenašal te enake vloge, te enake občutke in na posvetju z ogromno ženskami ugotovimo, da v svojem poslu ali pa službi odslikavajo razmerja svoje družine. Nekateri ljudje jih preslikajo v žrtev, ne znajo postaviti mej, vedno ne znajo postaviti cene za svoj produkt, za svojo storitev. In tukaj eno je, kaj ti v glavi misliš, drugo pa je, kar je tisto pozavestno psihološko ozadje. In jaz sem se potopila v oceane pozavesti pri sebi, da sem res dojela, kaj tam dogaja. Ne verjam, nikoli ne bom rekla, da imam monopol nad resnico. Ampak 20 let visoke inteligence in velikega srca je bilo usmerjeno v osebno preizkušanje. In vedela sem, da bom v nekem trenutku life-a imela to zapredati naprej. In kje se je potem pojavil največji izziv in največja frka? To je pa tisto, kar sem dejansko danes želela podeliti. Ker je to tako naravno potekalo skozi mene, ker mi je to, kar sem delala, ko sem jaz ljudem skozi karte zdravljenja, fraktale, skozi mene osebno, vzbujala radost, odpirala oči, sestavljala pazle, zakaj v življenju nekaj doživljam. Jaz vidim semena, vidim, kdaj se je zgodilo, vidim dušni namen, zemljsko družino, tebe zdaj, vse vidim, koliko je povezano. In dejansko je bila pa cela prka meni, kako pa to zdaj spraviti v denar. To je pa bil issue. In to je bil issue, da sem jaz leta to delala ljudem za stojno, ob kavi. Ob kavi sem ti sestavila tvoj life. Ja. Učila sem ljudi fraktale risati kar za stojn. Jaz moram, povej. Jaz moram spremeniti tole. Sama, daj mi, ful dober si zdaj tole, res. Kako zaupati svojemu poslanstvu, in zaslužiti, ali ka? Kako dovoliti? Si dovoli zaslužiti. Veš kaj, kako zasluženjem zaslužiti? Ker poslanstvo pomeni služiti drugim. Poslanstvo pomeni biti v poziciji svetilnika. Zasluženjem. Zasluženjem zaslužiti. Vem, če sem prav napisala, ker tam smo že ugotovili, da ne znam pisati, ampak dobro. Kako zaupati svojemu poslanstvu in si dovoliti zaslužiti? Zaslužiti. Se sem povedala. Maš to, maš to. Mam to. Zaslužiti. Zaslužiti s služenjem. A je zdaj prav? Čakaj,
dragi moji, malo smeha moram. Ne, zaslužiti, ono svaka čast. Če sem popravila, kop zdaj, zaslužiti, zakaj mi pa ni popravila, pa sem pa še enkrat klopnala O na mesto I, a veš. Ker je to zaslužiti, veš. Eto. To sva daja plas osnovali tole, kako si dovoliti, da dejansko zaslužiš od tega, s čemer služiš človeštvu. In kako si to razjasnil. Okay. Če jaz kaj vem iz izkušnje, okay, ko delam z vami in k meni dejansko pridejo multidimenzionalne ženske, multi-passionate ženske, ne, ki je ta mes, ki ima tu pa milijon idej, to se treba spraviti v neki. Ne. Ampak dejansko, vedno je ta faktor pri vas multi-passionate, ne? Ker na nek način, to se zdaj dotikamo tega, ne verjame, oziroma ni sposobna, take neke cene, ful ste skromne, kaj pomeni, da se posledično ne cenite torej svojega, rečemo temu poslanstva in tega, ne? Ja, zakaj? A vem zakaj. Zaradi tega, ker sem dejansko, ko dojameš, da poslanstva ne opravljaš ti, zgodi se skozi tebe. Ti si mu dejansko dal prostor. Ti si se prečistil do te mere, da služi svojmu dejanskemu namenu na tej zemlji. In ker si v tem tak radosten, tak si osmišljen, se ti zdi, da je to tvoje najbolj normalno stanje. In se ti zdi ful čudno, da bi ti za to lepo naravno stanje nekdo še moral plačati. Ti si takrat tak pomogel. Jaz sem živela tudi mest na Karibih, pa sem masirala. Jaz sem za masažo enostavno vzela denar. Enostavno. Ker je to naredila. Enostavno. Simple. Dvojno ceno, če je kdo kaj težil. Ampak za to, kar pa delam res tistim celim bitjem, kar nekaj, kar moje srce spregovori izven mene, to pa se mi ni. Ampak potem sem se stavljala. Jaz sem v bistvu 20-25 let življenja posvetila temu, da lahko to naredim za nekoga. Nisem šla v kariero. Lahko bi briljirala 5 karierah. In sem nisem tega zbrala. Ker sem vedela, da bo to pomembno nekega dne za ljudi. To je bilo to slepo zaupanje, sveto zaupanje. Ker, ne, ko imaš na tako poslanstvo, ko si poklical za to, ne, nekak, pa bi lahko bilo boljš, ne bi rekel, pa ko pa pej to služb, neko ljudje govorijo, pa dej, naj se služb, ti, ko si tako sposobna, ko lahko 50 dedov postaviš na gradbišču v vrsto, pa delajo tako, ne, ko moraš imeti, bom kar rekla, jajca. Ja, okay. Velika. Velike jajčnike. Ne veste, velike, ja, zaradi tega, big cajones, zakaj? Zaradi tega, ker pač moški gledajo na že, ne vsi, okay, bi rekli temu, da pač gradišče je za moške bolj, kot za ženske, ne? Da ti imaš to sposobnost, pa da si tako sposobna, pa da je mea team bil absolutely the best team. Dejansko sem bila, taka maskota sem bila. Dejansko je prav moralo, ko smo spremenili ime firme, je moralo biti, fantje so meni na hrbtu, mea s tim. In to so me vedno včasih, ko sem prvič prišla, so me najprej ono, fuck, kaj to neka ženska na ladi, to pomeni nesrečo. Ej, čez 2 meseca so me te isti delavci po gradbišču vozili z temi vozički pa žerjavi, pa z mamem pa me na plavu vozili, pa sem dejansko oboževali, bila sem jim sestra, bila sem jim mama, nekatere smo zaposlovali, ko smo jih reševali, omogočili smo jim life, totalno dober life, naredili smo projekte, zaključili smo. Ne? Dragi moji, to je true leadership. Ok, to je true leadership, bravo, ampak a ni zanimivo to, recimo, ne? Ampak kar je bil catch? Meni je bilo enostavno voditi iz moje moške energije, to imam. Kako pa voditi? Iz svoje ženske energije. In kar je bil moj dosežek zadnjih mesecev, je bilo to, da me dejansko je bila v nekem trenutku, sem glede svojega vpliva na druge, tega, kar jaz dajem ljudem, ko nisem znala presoditi, koliko jim dejansko dam, je moralo biti nekdo drug. Pri meni je bila to recimo Gaja Klas. V tistem času, ko res sem zgubila zaupanje, ni se pojavila priložnost, da bi jaz zaradi svojih osebnih dram, ker potem sem pa imela partnerja, ki mu je bivša ženska naredila cel kup dram, sodišča, policija, same bolečine, žalost. Nisem zmogla priti do stabilnosti, da bi se postavila pred ljudi in bi rekla, sem kompetentna, da tebi držim podporo.
Če sem se pa jaz lomila in dokler sem vedela, da odslikavam na vzven svoje lastne podzavestne drame, sem vedela, da še nisem kompetentna, da stopim pred ljudi in je bilo prav, da sem čakala. Tista deklica v meni, ki sem jo spoznavala, je rabila dorast do mene zdaj. In včasih povem ženskam, ko gledam njihove fraktale, veva, da imaš dar, je, ampak ne upaš si z njimi ven, ker dokler deklica, tista tvoja cela podzavet, kaj ti dejansko misliš o sebi, dokler to ni ozaveščeno, te veš, da te bo nekje tvoja senca lahko spotaknila. In ne veš, če boš takrat še enkrat prenesla tisti padec. In zato včasih ne stopimo naprej. In jaz sem tisti člen, ki ve, da dokler podzavestne teme niso v glavnem osnovi predelane, bo nek del, ki bo postavil senco. Ne bomo znali računati, jaz tega nisem. In meni se je dejansko lani do te mere to zgostilo, da sem bila globoko na zavodu, globoko obupana. Po pravici povem, da sem zavidala delavkam v Lidlu, ker zjutraj vse vejo, kam grejo. Da vse vejo, da bojo štempljale fakin produkte in bodo imele vsaj 8 ur poskrbljenih in bodo imele fičnik, ki so ga same ustvarile. Jaz se nisem znala zorganizirati, kar je prej bilo v Ani povedano. To je moj big issue bil in hkrati ceniti, da bodo ljudje na mene tako čudno, ko sem, tako odpičeno, hkrati magistrica, biznismenka, deklica, psiholog, čisti angel paradoksalne mistike. Ne moš me dojeti, ne poskušaj. Ne? Kak ne to zdaj spravim v denar? In tu se je potem lani tudi do te mere zahaklalo, da sem sklenila pustiti to poslanstvo, fuknila sem stran moje knjige v klet. Včasih sem svoje lastne knjige metala v steno od obupa. Kje je tista Mea Valens, moja pogumna? Kje je? Samo še ena boga žrtev. Socialna se tam valja. Ko je poslanstvo 20-letno? Tu imaš zdaj socialka. To si pri 42-ih je to? To? In sem dvomila v vse. V cele vse svoje odločitve. Zakaj nisem verjela drugim, ko so me poslali v službo? Zakaj sem tako prepleta arogantna? Noben me ni mogel spraviti z depresije. Moj analitik me je prosil, naj grem po tablete, ker je bilo že podn. Podn. Še kdo, roke gor. Jaz spet držim roko gor. Malo drugačna zadeva, ampak ja. To je bila lanska moja jesen. Doseglo je svoje dno. In potem sem sklenila magično, čarobno rešitev. Ugotovila sem, pazi plan, če s tem virom očitno še ne znam zaslužiti, bom pa te končno aktivirala neki drugi talent in si bom nekje drugje, kar tudi rada počnem, naredila osnovno finančno bazo, da potem ne bom ljudem prodajala delavnic in vedla, da jih rabim za preživetje. To breme, da s mojem prodala delavnico, da preživim, me je onesposabljalo, da bi se vključila poslanstvo skozi mene in nisem mogla narediti nič. Ne. In takrat je bil ključni moment. Jaz sem se šla potem, ok, ustavimo, potem povem, kaj sem naredila in kaj je zdaj. Mi, ko pademo, gremo, ne, ko dno, gremo dejansko samo po zalet. In tudi ti si šla po zalet, to naša Aleksandar Rehar vedno pravi. Ne, ja. Draga, nisi padla, ni vredo, samo po zalet si šla, vredo je. Ona meni to reče, danes bo Aleksandar Rehar z nami, ful velikrat. Okej. Okay. No, no, povej naprej. No. Jaz sem to čisto iskreno povedala, jaz se res totalno nič ne fejkam. Jaz ne pravim, da sem že celi mono vse požrla, ne? Resnico in da imam vse že, ne? Ampak jaz sem pač lani bila s tem že nekaj časa na zavodu in so me že silili v neka dela. In potem sem prišla na idejo, ker moj partner pa je celo življenje imel turistično agencijo, pa vozi avtobus, pa ima ful vez v turizmu. Jaz pa govorim 3 jezike, da bi mi lahko zavod plačal izpit za tovornjak, potem pa za avtobus. In sem sklenila, da se bom izučila za voznico avtobusa, ker kot druga voznica, ko gre on na furo, lahko dobim 100 do 150 evrov, pa še skupaj sva. Če se naučim, pa še turistični izpit, sem pa še turistična vodička. Govorim angleško, špansko, hrvaško popolno in bom dejansko imela še 100-150 evrov na dan kot vodička. Sem že imela z Ars Longo, sem že imela napeljane kanale. Jaz sem da tak srečna, da sem končno našla način, da si bom naredila cash. Da bom že jaz potem poslanstvo, ko ne bom več ga rabila, iz njega preživeti. No,
In teden dni potem, ko sem naredila izpit za tovornjak, sem imela še izpit za avtobus, ne za avtobus, ampak za turističnega vodiča. In takrat se je zgodila prva izolacija. In nisem prišla do tega izpita. In sem bila na morju, drag je imel eno barko, je lani kupil, da jo mogo popravljati in sem šla pač med karanteno tja, sem bila v Luciji. In me Gaja Klas izpostavila, da me bo dala ven svoj stream, da bom eni osebi naredila vpogled v karte zdravljenja. In jaz sem Gaji zaupala. To je bil tisti moment, ko sem neki drugi osebi prvič bolj zaupala kot sami sebi. Ona me je toliko spodbujala, toliko je verjela, tisti moj dar. Tako neustavljivo je verjela na mesto mene. Gaja je taka, ja. Gaja, to za vse nas naredi. Gaja, ja. Klas. Za vse. Jaz pa to počnem za druge. Veš, to smo svetilniki, ki nas nekdo prežge. In dejansko je prvih par feedbackov oseb potrdilo, da dejansko res je ta dar dozorel. In potem sem delala en mesec brezplačno videe v svojo stran karte zdravljenja, pač o vsem, kdo bo poslušal, jaz bom magnet in verjela sem v univerzumu, da se bo poslanstvo zgodilo skozi mene. Torej, jaz sem ob morju, v svoji najboljši poziciji, jaz se bom posnela in bom govorila. In kdo bo prišel. In itak že več ne morem nič. To je zadnje, kar še lahko. In so tvegala narediti te videe in so prišle prave ptice. In potem je bilo vprašanje, ok, Mea, to zdaj že delaš mesec, mesec pa pol, še vedno nimaš pa nič. In potem je prišla Gaja Klas svojo srečano povezavo in momentom, ko me je povezala z Jeleno Dimitrijevico. Ja! To pa ste že marsikatere slišali tudi v mojih programih, procesih, ko me daj vprašate, kje pa je bil čarobni moment, ko si začutila, da boš pa lahko preživela s poslanstvom. Ti si spomniš mojega prvega srečanja vsega, tiste ogromne kapacitete, znanja, talenta, kaj vse bi jaz ljudem povedala, v enem čipu bi vstavila modrost svojih 20 let. Yeah. In tukaj je pa bila oseba, mene je marketing beseda strašila. Marketing je pomenilo, da me bo nekdo strpal v neko fucking prodajo, da bo mogla ljudem obljubljati nekaj, kar ni. In bo morala se dati v neke regelce, ki nisem jaz. In kadarkoli sem poskušala s kom marketing, se je to zgodilo. Ono ne, ne. In potem, ko je bil tisti prvi čet z Jeleno, ko sem dojela, da me globoko razume in mi je dejansko dala korake na tak način, da sem lahko slišala, začela sem strukturirano videti. In ko si me toliko dejansko vodila, tisto oblikujemo program, najprej to, potem to, sem spet, tako sem se sprostila v sebi, da sem zmogla spet sveto zaupati. Naredila bom tak, ko si rekla. Najprej to, potem to. In dejansko vada sem si nastavila neko ceno, ki je bila meni že wow, ampak ti si rekla, dobro, za začetek, ajde, dokler se ne navadiš. In potem se je začelo dogajati, tako, ono, F, bom spet besedo na F rekla. Krač. Ko sem dala prvo vprašanje, eno vprašanje na tisti prvi Facebook profil brez slikice, ko so se ljudje odzvali, ko sem naredila prvo delavnico, ko sem potem imela na posvetih, ono 50 ljudi, od teh se je 20 priključilo v program, ono... Zato, ker smo naredile, ker glih to je to, poslanstvo, tukaj piše tule, zasluženjem, ko ti narediš tranzicijo iz prodaje, ne, to ste ve, multidimenzionalne, multipassionate, ve, kot prvo je treba ohraniti vaš avtentičnost, pa to, kaj veste, nikakor. Mislim, marketing je drugače, veš, nek framework, ne, in so eni, ki rečejo, ne vem, ne, to moraš zdaj tak narediti, pa to moraš točno za to uporabiti, pa gor, da levo, desno, jaz se pač vedno trudim, da se predstavi tisto, kaj vi v resnici ste, ok, z vsemi kapacitetami in vsemi darovi in vse, kaj je, samo, da je fokus v služenje, ne, in pol pade stres pred prodajo, pa tem marketingom, ko je tak, ne, ko je že, jaz bi moraš kako drugače rekla, ne glih marketing. Res je, in to bistvo, ko sem dojela dejansko, da lahko to počnem drugače, da ne rabim sebe zlomiti in da sem ful pripravljena, bila sem voljna in pripravljena. To sta dva kriterija, ki jaz tudi opazujem na svojih posvetih. Ker v skupinah res želimo sebe, ko smo šli skozi posvet, da vidim, koliko je kdo voljen in pripravljen. Ker sem se vedno preveč zalagala za ljudi,
ki bi se samo obešali name, ne bi pa nič vrnili. In ugotovila sem, ko učim ljudi risati fraktale, tisti, ki sem jih zastoj naučila, noben je narisal cikla. In ujela sem, koliko nujno je pomembno, da izmenjamo to energijo. In zdaj vem, da dajem neskončno več, kot mi lahko katerakoli bo kdaj plačala. To mi je jasno. Ampak vem, da tisti ure svojega časa probavam ovrednotiti na nek način, da lahko postanem ljudem tisti kazalec. Jaz nisem od tistih, ki bi rabila, da me nekdo 30 ur tam mi plačuje. Jaz želim čim prej opolnomočiti žensko, moškega, da najde svoje jedro, svoj center, da sam leti. Imam tisto čisto zavest in v vseh pogovorih sem zmogla spostaviti vibro. Sploh ni bilo težko, jaz ne morem iti v prodajo. Še spomnim se, ko smo imeli prvi pogovor, kak se prodajni pogovori delajo, kako vprašaš, kako vodiš pogovor. Enostavno imela sem spisek pred sabo, prav imela sem zvezek, da bom ja tak peljala. Ampak jaz sem s to pristnosti, to sem to dušo iskreno začutila. Nisem nikoli mogla videti drugega kot mojo stranko, kot moj denar. Ne znam, ne morem. In dejansko je bilo samo, kaj lahko naredim za tebe. In se je začelo potem multiplicirati in tudi dojela sem, da nekomu reče, veš pa žal pa ne moreš več na 10 obrokov, ker te je izkazalo, da ni produktivno. Yes. Lej, mislim, vse to, draga moja, jaz bi s tabo govorila eno uro še, ampak imamo še 4 minute časa, okej? Okay? Dejmo zdaj, a veš, vsega tega podati našim najnim gledalcem, torej, kaj so nauke te zgodbe, ne? Zdaj, a veš, odkrivaj sebe, torej daj se v situacije, da sploh lahko odkriješ vse svoje darove in česa vse si sposoben. To sem jaz uvjela. Izpostavi se novemu. Izpostavi. Ja. Raziskuj sebe, okay? Poišči si pomoč, dovoli si biti inspiriran, usmeri fokus v služenje in pa najdi svojo vrednost. Ja. Si, ampak piše, kaj to so taki stavki, ko bi mene pred nekaj leti ful razpizdili, ker bi me nekdo vprašala, kako? Kako? Veš kak, Meja, kak? Tak, da bomo ljudi zelo povabili v tvojo skupino. To je zdaj moj naprej stavek. Evo, jaz sem že imela pripravljen gušt. Imam tukaj nekaj za vas za okus. Dejansko fraktalno risanje je nekaj, kar je meni pri vseh mojih magisterijih, znanosti, pozavesti, nadzavesti, vsem, kar dojemam, prišlo kot en božanski blagoslov, ampak ne bom zdaj o tem. Bomo zalepli tukaj spodaj ali pa na moji spletni strani Meja Vanes. Ja, bomo zalepli tukaj. Ja. Je video. Tam povem vse o fraktalih. Kar pa imate trenutno v moji srčni skupini, ki jo v bistvu soustvarjamo z drugimi podobnimi pticami, ambasada zaupanja, v razdelkih, 3-dnevno brezplačno delavnico, ki jo bom za vas pustila gor še dodatni teden. V tej delavnici imate par videov in 2 vaji. V eni vaji narišete pazve svojega lajfa, žrebate barvice, barvate. V 3. vaji pa je najpomembnejša vaja. Narisale boste fraktalnega slona. Tam so navodila, v 3. dnevu to bova zalepili, prav to vajo. Torej, vaše je, da po teh navodilih narišete fraktalnega slona, pobarvate po navodilih. Mi pošljete na Messenger ali objavite tudi v skupino. In moje darilo je 15-minutni posvet, da vsaki od vas, ki bo potem posegla, odslikam, kaj njen fraktalni slon. Fraktal odslikava naše notranje stanje. Tisto pozavestno raven vsega tega, kar te najbolj bremeni. Tisto najbolj globoko, čudno resnico o tebi. Tisto, kar je štopl pri celem tvojem pretoku. In hkrati se odslika, kje je tvoj potencial. In hkrati bomo pogledali še, kateri je vaš največji pozavestni vzorec, ki vas zadaj odžira in največji blagoslov, ki čaka na vas, da ga objamete. Zraven je tam, bo pri delavnici v 4. dnevu, je Calendly, kar zdaj že znam spostaviti. Hvala ti, predlogi se vse je obratilo. In vas pričakujem na posvetu še cel naslednji teden. Potem bom štartala spet z eno delavnico fraktalnega risanja, če bo kateri zavibriralo, ampak to je nekaj, kjer preskakujemo leta in leta klasičnega razvoja, kakor smo ga poznali do zdaj. To je božanski pospešek v praksi, je igriv, poveže deklico v nas, poveže odraslega, duhovno, duševno, materialno plat človeka hkrati uglašuje in sami sebi izrišemo tisto, kar je preveč,
da dodamo tisto, kar rabimo. Spreminjamo možganske neurone, kemijo telesa, ne morem sploh zajeti z besedami, ampak tiste, ki so začutile, so vedeli, da je to prišlo kot darilo, darilo za vse, kar smo prej pregagale, pa se po trnju prevlekle, da lahko zdaj bolj lahkotno naredimo tistih par zadnjih korakov, ki jih rabimo, da razcveta. Evo, to je pa moj puš za vas, poleg vseh sidart in drugih radosti, ki jih tukaj dogajamo. Ja, absolutno, dragi moji, pejte, skočite v mejno skupino, kjer so majo full fun in pojejo in plešajo in so silly in so goofy and they don't give a fuck, kak zvenijo, ali pušajo, ko pojejo, ali ne pušajo, ali lej, čistim dol, skratka, pejte, tam noter je so much fun, tam noter ste dejansko lahko brez sramu, nekaj časa ne se sram, jaz skaka pa sem, ne, ali pa ne bom ja. Tega pokazala, ker kaj se bojo pa ljudje misli, v glavnem, tam je ful varno okolje, da ste točno take, ko se, ker take, ko ste, so čudovite, ste to, fantastične. Promoviramo, in, da možno je, uživaj yes. svoji nepopolni popolnosti. Yes, in ko vidijo mene, da pušam, pa pušnem, pa vse mi pada dol časih telefon, če kot se mo fajn, dojamemo, da ne rabimo biti popolne, ker kaj to sploh je? Kaj to sploh je? Oh. Ful ti hvala, Meja, za današnje sporočila. Na gori, svetlobnemu bitju, tako da najlepša hvala, da sem lahko del te čarobne konstelacije, ki se je danes tukaj spletla. Hvala tebi. Daj še sam pol v komentarje prilepi, lepo napiši, pa prilepi še link do svoje skupine, svoje spletne strani, če treba. Skratka, hvala, da si bila tukaj. Hvala. Čau, draga. Čau, čau. Ok, dragi moji, malo smo se zapričali, ampak zmejo je vedno tako, res, vse ste lahko začutili, fantastična je, čudovita je in definitivno pejte si pogledati v njeno skupino, to brezplačno delavnico. Mene še čaka ta slonček, fraktal ali karkoli že to je, tudi jaz še moram to narediti, me prav zanima, kam mi bo pol na 15 minutem po svetu tudi ona povedala, kaj se kaj tam odkriva o meni. Kaj je tam, kaj je skrito, še kaj, ok, ker prav je, da odkrivamo same sebe, drage moje. Skratka, kot tretja bo z nami še ena. Dragi moji, jaz sem danes, kot prvo, same fantastične ženske, čudovite, mislim, multidimenzionalne, ko so dosti več, kot mi sploh lahko napišemo, kot si sploh lahko damo tisto neko titulo, ok, da sem jaz tudi ugotovila že počasi, da za te passionate in multidimenzionalne ženske, ki želijo svoje, torej služiti ljudem svojimi darovi, preprosto se ne moramo, ko v marketingu rečemo, izbrati nišo oziroma se zniširati. Okay? Ker to niširanje, bom rekla, je nekako, da jim krila reže. Okay? Tako da, evo, danes spoznavate same take ženske in kot tretja z nami je tudi fantastična, bombastična, ena mojih vzornic, ženska, ki ima tako neverjetno notranjo moč, dragi moji, sami jo bodo spoznali, to je namreč Dora Walder. Ona je light key keeper in odklepa tisto našo božansko moč zdravljenja, ki imamo v sebi vsi in odklepa tudi neskončno bitje v nas in to vse dela s pomočjo jezika, luči in pa svetlobnih kod. Jaz mislim, da sem to prav povedala, skratka, moji, dragi moji, njena zgodba je noro powerful, noro inspirativna dajmo skupaj zdaj z njo in na to potovanje, kako je ona od res velikih, velikih izgub prišla do odkritja te lastne notranje moči in je dejansko svoje življenje obrnila za 180 stopinj, da je danes tukaj je in dajmo jo še vsi tule spoznati. Dragi moji, z nami je čudovita, prečudovita Dora Walder. Dora, živjo. Oh, zdravo. Zdravo. Dora, tebe jaz vedno rada vidim, pa čeprav smo se danes že dvakrat slišale, mi je pulono. Zdravo, dobrodošla in ful ti hvala, da si danes tu, da deliš to hrabrost, bom rekla, ne, ker rabimo še več hrabrih žensk, bom rekla. Še več hrabrih žensk bodo stopile na pot podjetništva, ki si bodo upale svoje darove
pokazati svetu in služiti ne samo denar, ampak služiti, ker svet na zele res v taki obliki tudi potrebuje. Teda, hvala ti, da si tu. Hvala za povabilo. A si dolg čakala in da čakajo, punce me čakajo zadi v studiju. Več, kar sem poslušala, sem eno meditacijo, prizemljevanje svetlobe zvezd oziroma luči v zemljsko ladjo, pravzaprav na zemljo. Tako da sem pošiljala zabušavala. ne bo, da bi, ampak wow, super, hvala. Da sem se zapustila, prosim. Dragi moji, ki gledate, samo darila danes, jaz vam povem, danes je en res dan daril, danes je bilo kar nekaj, bom rekla, dobrih novic, ful takih lepih trenutkov, take lepe stvari so se danes zgodile in prav je, da tudi dan zaključimo z lepimi stvarmi, tako da lahko pomoč, če koga tegnete, šerate tale video, tale stream, še koga povabite, okay, da pride po ta darila, ker danes je res, jaz sem že zjutraj čutila, da je tak fantastičen dan in jaz sem prav dobila poklic, Jelena, to moraš narediti v sredo ob 8. začer in sem rekla v redo. Pa veš, da je. Ja. Res je poseben dan. Mislim, nekaj tak, nekaj je v zraku, no? Nekaj tak lepega. Ok. Dora, mi dve smo rekli, da bomo danes torej govorile od izgube do notranje. Kako bomo rekli, da napišemo? Do ponovnega vstajenja, recimo temu. Do ponovnega vstajenja, se prav napiše, zdaj smo že ugotovili, da je Elena. Ja, ker druga ne morem reči, da veš, kot to. Ne. Glede na Krinjam. To, v takem stanju sem bila, ne gre drugač. Sploh v tvojem primeru, ne. A veš, mislim, vse imamo vsi, ne, izzive, pa to... Vsi imamo. Mene je fizično telo izgledalo. Ja. Evo, od izgube do ponovnega vstajanja z Doro Valder. Ja, mislim, vsi smo trpeli, ne? Vsi imamo svoje zgodbe, ne? In mar se kaj se nam je v življenju zgodil, ne? Ampak ti si meni ena taka velika inspiracija, ravno zaradi tega, ker ne samo, da si šla čez mentalni del te in izgube in vsega tega, ker tudi jaz sem na prav faktorje, moje srce bo na prav faktorje raztrgano, okay? Tudi na fizičnem nivoju, v taki obliki, od teh in zdravstvenih in teh težav, do tega, da si danes totalni ruler svojega življenja, da stojiš, da si, da deluješ in da opravljaš svoje poslanstvo v čudovite stvari, ne? Za ljudi. To mi je tako fascinantno in nastavi se. Nastavi, to je tako, da bi obrno, tako nova plošča. Tu smo zdaj in tako je zdaj. Kak, povej, kak ti je to uspelo? Ker verjam, da mar si kdo, a veš, je zelo mogoče v situaciji, ko je izgubljen, ko se čuti, da je nemoč, ne? Zelo, preprosto tista, pri ljudeh tista nemoč, občutek nemoči, ko ne vejo, kako sploh vstati nazaj? Ok. Jaz sem tako rekla, jaz nisem euforičen človek, to je prvo. Ja. Življenje me je naučilo, da grem, ne bom rekla umirjeno, ampak zelo skoncentrirano skozi stvari. Preden začnem podajati stvari, kak bi rada samo zelo na kratko povedala, zakaj. Ne bom pa se spuščala v tiste nizke vibracije, zato ker nima smisla. Ne rabimo. Ne? Ker ima čisto vsak svojo zgodbo. Yes. Ampak kaj je bilo meni ključno, zakaj sem jaz ponovno vstala, zato ker pri meni osel ne gre samo enkrat na let, ampak pri meni osel gre dvakrat na let, konkretno rukne z glavo na tla, more dobiti dva udarca, ne samo enega, ne? A se razbiti,
dobi repeat mode z moške in ženske stvari strani, zato ker pač moški so prasci, ženske so boljše, ne? Ampak ko dobi oboje stransko potrditev, potem poravna moško in ženska v sebi in gotovi, da dejansko vse funkcionira znotraj in se slika navzven. Torej, Ja, prenašali krivde na druge, zato ker so pač drugi naše božansko poslanstvo, ki so veliki igralci svetu, lahko gremo s prstom kazati na ljudi, ni problema, ne, pa se sučemo v skledi velikega bograča ega in spiritualnega in normalnega, mentalnega, ne. Pa kaj smo boljši, niči smo boljši, zato ker zadnje cate spiritualni ego tak nabija, da Bog pomaga, ne. To bi bila dobra tema. Mislim, da je Aleksandra Rehar, daj mi sam po Kimi, tule dolih je v... Mislim, da ja, da smo se že tega dotikali. Ja. Smo se že tega dotikali, je? Ja, ja. Spiritualni ampak, ego točno tak. Is real. Ja, je. Spiritualni ego je resničen in obstaja. Ok? Ja. Yes. I've seen it. Vsi v tej sobi, tule noter, ki smo pri men, tule noter, v virtualnem studiju. We all saw it. Obstaja. Ok, sorry. Nič hudega, glej. Jaz sem tudi sama šla skozi njega, ampak leta nazaj že. In takrat so me žgali od znotraj navzven. Jaz sem sedela v krogu ljudi, v podporni skupini, več kot 30 ljudi, ki je stopila skupaj in mi ga je izžgala. In to tak, da nisem dihat mogla. Tako da jaz sem šla skozi proces. In sem jim hvaležna iz dna duše še zdaj, da so to naredili. V glavnem, na kratko, spoznavanjem svojih senc preko sprožitve zunanih faktorjev, ki so se aktivirali, da so meni pokazali tiste nizke vibracije od se pravi slovenskega nacionalnega športa. Jaz vem več o tebi, pa bom vsem drugim povedala nekaj, kar ti sploh ne veš o tebi. Ja. Potem izgube integritete, potem izpodbijanje v poslu, grdih iger, ki se dogajajo. Glej, jaz sem delala v ženski igri in sem delala v moški igri. Delala sem v tujini, delala sem na kitajskem trgu, delala sem na slovenskem trgu, ni da nikaj nisem skusila. In bom rekla tak, z moškim je bistveno lažje delati kot ženskami. To je dejstvo. Zato, ker ni take tekmovalnosti. Ampak, rezultat je isti. Ko imaš ti en problem v sebi, ti bodo ga in eni in drugi plockali in boš videl sliko tako ali drugačno. Ja, glej, potem popolnega razvrednotenja, glej, jaz sem prišla do te točke, da se lansko leto nisem želela vrniti več v Slovenijo. In sem prišla letos poleti do te točke, ko sem želela ponovno zapustiti Slovenijo. Ista scena, isti čas, ista zgodba, drugi igralci. Pa sem se vprašala, ma kaj si ti res totalen osel, bo šla za trgovino, pa si končno kupila drsalke? Mislim, razumeš? Kako je fakto? In to potem, ko sem naredila sceno samomorom, ne? Spet, nočem živeti. In zato, zakaj ne? Zaradi tega, ker sama sebi dosti krat nisem hotela priznati, da sem blazno čustven človek. Ker sem empat. Nori empat. In... ja, glej. In brutalno. One od spodi tudi roke dvigujejo, tako da vete, v studiju tudi roke dvigujejo. Brutalno iskrena do sebe in če grem, v kaj se grem meniti sama sabo, ne? Glej. Ne? Kaj ti je zdaj, da izmeni se sama sabo, če imaš problem, ne? Ki je zdaj, ne? Ekstremistka na vseh področjih, totalno.
Kaj sem se učila skozi celi proces je bil sprejmi nežnost, draga moja. Zato, ker je fajn, veš, če ti ne nafocneš sama sebe, ampak mogoče v procesu tega, ko ti focneš samo sebe, pa bi se mogoče lahko objela. In to je bil en izpod sporočil v naši šoli bogin poletnih. Kaj bi me Kera, prosim, objela, pa mi je pokazala, kako to gre, ko sem jaz prav fakte jih razstavlja na same sebe. Glej, moje življenjske zgodbe, moja duša očitno si je zbrala lekcije take, da rabi pač malo višji standard, ne, izobraževanja očitno. In nekaj, ne. Fantastično si tole povedala. Daj še enkrat, daj ponovi, prosim ponovi. Moja duša si je izbrala. Ja. Lekcije, ki rabijo malo višji standard izobraževanja. Se pravi, ne? Glej, pač padeš na izpitu, ne, ker je pač malo prej zahtevan, pa greš enkrat delat, ne? Dragi moji, dejte en srček, aplavz ali nekaj za tale stavek. Kdo se tu not najde, mislim, halo, koliko popravcev še rabimo, ne, v življenju. In zato je Dora tak fantastična, ne, ona je tak radikalc, tako jaz, sem tudi ful radikalc, le, stari, ali grem all in, ali pa sploh ne grem, razumeš, ne. Ker kaj na pol? Na pol je na pol. A ni tako? Zdaj, ali gremo, ali pa ne gremo, pika, ne, in ona je to tak radikalci in ko se Dora nekaj odloči, ja, ne, rekla. In napolj. Dora se je odločila, da si kupila drsalke, ti si kupila drsalke. Zdaj, da drsam. Da sem postala umetnostna drsalka, silueta, gremo. Ja, glej, predrsam imamo vire, gremo. Aksel, ni problema, gledaj, vse sem se naučila. V glavnem, kaj je point? Meni neka teoretika tu ne nagre v glavi, ne, ker sem praktik. Enostavno. In dejstvo je, da mora očitno iti vse skozi prakso. Ne. In to moram jaz testirati, ker če ne jaz testiram, ne moram dati ven. Torej, ne. Ja, isto je. Isto je pri marketingu. V glavnem, dalje kaj je bilo, zato ker sem all in in ker moj moto je, da so odnosi tisti, ki štejejo. In glej, z mojimi najvišjimi nameni delam vedno za najvišje dobro vseh pletenih. Torej, bom šla s srcem not in bom s srcem delovala. Brez kakršnekoli koristi za sebe oziroma za karkoli drugega. In vsi ti moji testi, ki sem jih imela in ki so me tako prbili ob tla, da sem jaz razpadla in potem tudi fizično zbolela, so bili pogojeni s tem, ker sem bila dejansko na giljotini, kot tiste čarovnice, veš, kaj jim sekajo glave, in obsojena ravno zato, kar so bili moji najhujši strahovi, da bom jaz obsojena za nekaj, kar v bistvu... da ne bom razumljena, kaj v bistvu počnem. In za moje strahove sem bila jaz obsojena. To je tisto, veš. Posledica, efekt, da ti dejansko ne dobiš tistega, kar si, ampak dobiš svoj lastni strah na skoti, da ga lahko razrešiš. Da vidiš ti del, ki ga razrešiš, ne. Ampak to za jaz vidim. Jaz takrat nisem tega videla, razumeš? Ko sem jaz letet pravat skozi balkonsko okno, ker se mi je spelalo. Čisto po domače povejano, ne? Ko sem zgubila kontrolo nad sabo, ko se mi je celi živčni sistem telesa razsul, da nisem bila letos na začetku leta, bila niti sposobna pisati, kaj šele funkcionirati, brez pomoči, skrbeti za sebe, ama ništa. Lansko leto sem bila v Izraelu pod kontrolo 24-urno, da so me imeli in držali, ker se mi je spelalo. Jasne, meni ni sram o tem na glas govoriti, čeprav naš sistem me zdaj dava na psihološke teste, zato ker sem pač nekaj. Ker sem šla... Ker imaš v kartoteki, ne? Ja, zato ker pač kazenska kartoteka se briše, ne? Psihiatrična pa ne, ne? Ja, žal, ne? Pač nekateri gremo po pomoč, ne?
pa smo pod kontrolo, pa gremo nekaj na sebi dela, drugi pa to skrivajo, pa okrožajo sebe pa druge. Pa tak je, ne? In če ti ne nasvojem še nekaj narediš za sebe, pač, gledaj, jaz pač moram s tem delati, zdaj, vse smo se vse zmenili, ampak dobro je. Ja, gledaj. Smo pač, se malo, zdelali, v redu, dobro je. Dalje. Gremo dalje. Ja. Če ne bo to, pa kaj druga. Eno stvar sem se načila, no drama queen anymore. Ok. Ni časa torej, za to. Od izgube do ponovnega stojenja, ok. In, ko se mi je lepo drugič, gremo zdaj k ključnim točkam. Ja. Spet moram jaz imeti to vse na hitro, pa čim bolj praktično. Ne bom bluzla. Ok? Praktik. Ja. Hitro, jasno, glasno, kratko. Je drnato, gremo v akcijo. Narjen. Gremo v akcijo. Ne bluzi, govori samo, delaj. Sorry, jaz sem radikalec. Ker se ne more zdi pomagati. Tak je. Evo, tak je. Delaj srce. Ne škoduj, dobesedno. Ne moreš nikoli vedeti, kaj je na drugi strani. Ampak vedno, ko imaš nekaj na drugi strani, moreš vedeti, da če ima nekdo še nekoga, je vedno še nekaj poleg. Ja. Imaš še drugo zgodbo. Vedno jemlji zgodbe z rezervo, zato ker zgodba z rezervo je pri tistih, ki znajo brati energijo, ima tako berijo energijo, ne berijo besed. In med tisočimi milijoni besed izgovorjenih so na koncu besede samo orodje, ki ga uporabljamo, da izražamo svojo energijo. Tak je. Tudi v marketingu, ko pišemo, lahko mi napišemo ful dober marketinški plakat, ne? Brez energije ne bo nič prodajal. Če si mene vprašala, kaj sem naredila, dala sem not svojo energijo. Dala sem not sebe, svoje srce. Pač to sem, kar sem. Torej, ti si po vsem tem, torej, jasno si se odločila, torej pri tebi bila odločitev, da boš dala enostavno iz srca sebe, svoje srce. Jaz sem šla to besedno. V tistem trenutku, ko sem videla, da imam repeat the story again, sorry, jaz angliško govorim, zato ker imam ful dosti angliško govorečega trga. Kaj ti narečem? Spet roko dvigujem. Jaz ista, ti kar govor. Zgodba se ponavlja. Jaz vedno pravim, vsem, ki se zgodba ponavlja, imajo radikal rdeči alarm. Hej, Miško. Nekaj si spregledal. A se komu zgodba ponavlja? Ne? Pač, glej. Jaz sem jaz. Ne? Ti si ti. On je on. In eno soditi enega, eno osebo, pa potem isto zadevo vzeti po celi skupini, je, se veš, neumnost. Ne? Zato, ker imamo neki okvir, po katerem delamo, ampak vsaka oseba daja svojo zgodbo noter. Yes. In potem se skreira čist nekaj yes. drugega. Yes. In jaz, ko se je meni ponovila zgodba, jaz imela dve odločitvi. Samo dve odločitvi. V tistem trenutku sem se mogla odločiti. Dora, kaj boš? Iskreno povem, želela sem umreti. Res, v srcu sem želela umreti, izpohteti pa izginiti. Ali se ubijem ali pa odidem iz države. Takrat ni bilo več COVID-a, by the way. Takrat je bil sproščen že COVID. Nazaj me držal sin. Jaz, če sina ne bi imela, jaz v Sloveniji več ne bi bila ali pa bi bila mrtva. In zahvaljujoč mojemu sinu, se je Dora mogla vsest, čeprav sem sama sebi rekla, to meni več ni pomembno, ampak je bilo na koncu, zdaj vidim. Pa reč, tak, Zava dost. Jebem ti, da te ne bo nišče več jabo pri tvojih 40 letih. Zato besedno vam govorim to, kar sem si govorila. Pa sorry za kletvice. Ne. Tikar. Ja? All humans nišče here. Nišče več ne bo kontroliral tega,
kaj boš ti rekla in kako boš to rekla, ker je to tvoje izražanje. To je tvoje srce in to si ti. Nišče več ti ne bo vzel dostojanstva, zato ker nišče ne ve, kdo si ti in na kak način deluješ. Če ti ima kdo kaj zapovedeti, imaš telefonsko številko, si dosegljiva. 24 ur na dan, prosim, pokliči ali za zmeraj obmokni. Imaš svojo lastno integriteto, deluješ iz srca in deluješ za dobro vseh. Mama samo hranilka si, jebem ti si pitbull. Ja. Mame samo hranilke so najbolj nevarna vrsta, jaz sem povem, dragi moji. Doben moški življenju te več ne bo poniževal. Zato, ker se ti sama več ne boš poniževala. Torej, te doben življenju več ne bo poniževal, ker si se ti iz tega trenutka dalje odločila, da se boš imela rada. Dragi moji, dajte črpati toto njeno strogost, toto njeno moč, zale, ker to je taki power njen, ok, dajte se nahraniti s tem, ok? Ponovite si te besede, kaj so, kaj vam je zelo rekla. Ker... Ti kozoro, veš, ko gre taki strmini gor. Glej, to sem se zalepla gor, pa sem šla od diš. Yes. In točno to se je zgodilo. V tistem trenutku so meni začele noter leteti ideje, ko oni vodnjak, veš, ko imaš žilo, najdeš najbolj močno žilo, ko ti pljuskne ven in se rečem, tak, ne boš ti mene več jebal. Ti, moj egič, ne boš ti več mene jebal, ker te bom vtopila v jezero. In vsakič, ko mi pride, samo naredim pluf. Jebeš ti znar, odnos ti prinaša zaslužek. Yes. Če mi cifro na vrhu čela nekoga, kaj boš? Postal veliki egič. Spiritualni ali pa mentalni. Če pa ti imaš odnos, pa nikoli ne boš izdal človeka, nikoli ga ne boš ponižal, ne boš mu vzal dostojanstva, ampak boš skreiral odnos srca. Meni so ga vzeli, jaz vem, kako to pomeni, ko imaš cifro na sred čela, ko si poročen, ko si izrabljen, pa ko na koncu zveš, da nisi druga nič bil kot bančna kartica. To ti je štih v srce. Pa dobre, ampak to je mene pol, naučilo. Ko ti je vse odzeto, pol, ne? Ja, ampak to je tisti opomnik, veš? To so tisti rdeči alarmi, ko ti stojijo, ko je zgodovina, ko jaz vedno pravim, to so spomeniki. Ko prideš pred njega, ko te sam ego malo zamaje, pa ti zavibrira, ko te malo v senco noter vrže, pa se ti spomniš, ej, Miško, se spomniš, kaj si te počutila, da ti slučajno ne bi na misel prišla, da bi ti to komu naredila? Se spomniš, kaj si te počutila? Ne delaj ljudem tega, kar je tebe tako močno prizadelo. Što je moje vodilo? To je moje vodilo. Če ti želiš čutiti ljubezen, če ti želiš čutiti podporo, če ti želiš dati srce, če ti želiš človeka pripeljati resnično do tiste točke, da on eksplodira v njegovi ekstazi, v tem, kar je, mu daj to brezpogojno. Normalno, da ti ne moreš za energijsko izmenjavo plačati štroma položnice, to dejstvo. Zdaj sem se ravno hecala, ko sem imela eno ponudbo, bomo energijsko izmenjavo naredili. Aha, vredi, bomo pa tak naredili. Jaz bom elektru napisala dopis, ampak to si res želim, da bi se zgodilo v prihodnosti, da bomo naredili energijsko izmenjavo. Jaz ti bom generator napolnila z bioenergetsko, mislim, z power, ni problema, tega bom prenesla. Ti boš pa meni pokasiral, pa znižal štrom položnico, bomo energijsko izmenjavo. Stara, veš, kakve ideje imam, jaz ne bo glavek zbudirala. Ne, mislim, veš kaj, da če se malo dotaknem še jaz tega, ker res... Ne vem, kdaj so ljudje začeli razmišljati tako, da če nekdo dela z energijo
Veš, včasih so bili bioenergetiki, pa ti ne vem, kako sem jaz odraščala in da so mene furali bioenergetiku za oči. Da kao, ne vem, oni za to ne vzamejo denarja, ne? To ni cene, ne? Ker ko ti nekaj daješ kot tak, ne? Je to pač, ne vem, je samoumevno, ne? Pač to se ne plača. Ne? In taki ljudje so ponovadi bili reveži. Ne? Medtem ko danes so to zelo, eni izmed najbolj plačanih ljudi na svetu, ne? Recimo, ampak še vedno pa nekak v glavah, srcih, v bitju ženske, in tudi jaz poznam, recimo, ko to delajo take, ni tega, je ta disconnect, ne? Da se jim zdi, to, ko je prej tudi mislim, da Meja govorila na ta način, da naj ne bi zato bila plačana, ker to dela srca in srcem. Veš kaj, jaz nimam teh težav, da ne bi bila plačana. Ampak, drugi imajo. Ja, ampak ja. Problem je v tem, da ljudje ne razumejo energije. To ti pravim, ta druga... Aha. Ampak, zdaj ti bom eno stvar povedala, zakaj ne razumejo. Ja. Zaradi tega, ker ne razumejo frekvence in vibracije. Če greva v to, je ne vidijo. Vse tisto, kar ti ne vidiš, ni oprejemljivo in ne začutiš. Ampak ti slišiš moj glas. Ampak ne vidiš čutiš, ampak ne vidiš vibracije pa frekvence, ki gre v polje. Vidiš samo brezbarven prostor. Ljudje, ki imajo sposobnost videnja v tem prostoru, vidijo enormne količine informacij. Ampak, če greva meriti, jaz sem zadala v moji skupini aktivira neskončno bitje v sebi tri videe gor. Kaj se dogaja? In ko ti recimo zvok, vibracijo daš na vodo, vidiš dejansko, kako se premikajo. Ja. In v bistvu vse to se dogaja z nami. Ko mi dve komuniciramo, ti dejansko čutiš energy, ti čutiš vibracijo. Yes. Dejansko, ne glede na to, da se mi dve pogovarjava po spletu, ti čutiš to in ja. Moja energija pride do tebe. Ja. Zato, ker vibracija in frekvenca potuje po zraku. Yes. Ne? Dragi moji, ne morate uiti temu. Ne, ampak če, recimo, če ti tega ne, ljudje tega ne vidijo ja. In kupiš tisto, kar vidiš. Ja. Ne moreš kupiti nekaj, kar ne vidiš, ker ne veš, kaj plačuješ. Ja. Ja. In to, no, je tisto, to je tisto še... Ne, ki se dogaja. Ja, zato, ker ja. Dejansko je bistveno lažje potem, zato sem ja šla noter, da na bistveno tudi na tistim, ko ne razumejo, zakaj se dogaja, to daš. Ampak iskreno ti povem, draga moja, dan danes je poplava delavnic. Yes. Na trgu. Yes. To je ta. Slovenija ima 2000 prebivalcev, 2 milijona. Ne? Jaz, ko sem se danes pogovarjala z mojim prijateljem iz Kitajske, me še vedno vprašal, kaže, vas je vedno samo 2 milijona? Razumeš? In vsak skoraj že pozna vsakega. Skoraj nemogoče je, da se na Facebook skupinah ne bi kdo poznal med sabo. Ne? Ja. In zdaj si ti zamisli. Ogromna ponudba je vsega. Glej. Če imaš ti v glavi postavljeno, on mi ne bo plačal, ti ne bo. No, to. Če imaš ti v glavi postavljeno, jaz bom dobila plačilo za svoje delo, ga boš, jaz ga dobim. Moja odločitev je, da bom jaz dala stvari brezplačno ven, zato ker jaz to tako čutim. Yes. Ampak tistim, ki pa pač zaračunam, pa zaračunam. In tudi recimo zavrnem koga, ki hoče energetsko izmenjavo, to tudi povem na glas. Yes. Zato, ker jaz moram položnico plačati, jaz pravim cash. Ja. Ja sem zato cash pička. Ne. Nise. Mislim. Preživete in na bon, sorry. Ja. Čuj. Ok, dobro, pa te mi povej, ne? Recimo, kak... Bi rada, a veš, da daš ljudem, recimo, ne vem, ko nared, ok, reč fuck it, ker ti si ta energija, ne? Ti si točno ta energy, tako sem jaz, ne? Ko se znajdeš recimo tako, da si izgubljen, ne? Ker si, ne vem,
Se pravi, vsi smo trpeli neke določene izgube, toten heartbreak, taki heartbreak, ko te razteleši. Ko si v konkretni primer, da ti na konkretnem primeru povem. En primer ti izmislimo. Veš kaj, hipotetično nekaj govoriti je težko. Gremo ja, ampak recimo preko, ja vem, ampak preko tvoje zgodbe recimo. Ti si imela, torej si bila, ampak ni zanimivo, da vedno priješ do točke, torej to je isto, leko, Aleksandra Rehar to skozi govori, ne draga, šla si po zalet. In zdaj, ko mi pademo tako daleč, ko dejansko ostaneš, ko imaš samo eden ali dva, sam, ponavadi imaš samo dve odločitve in tako si imela tudi ti. Kaj bi zdaj ljudem rečemo, rekle, ko imaš ne, dve odločitve, obviously, odloč se za tisto, kaj je boljša za tebe, ne? Ker eden choice je, samo eden choice je boljši. Jaz sem ti rekla tak. Jaz sem ti rekla tak. Ja. Ponovadi sta dve skrajni odločitvi. Ko padeš tako globoko, ne? Ja. Zdaj, prvo, jaz sem zgubila meni drage ljudi zaradi samomora, ker niso zdržali. Vem, kaj pomeni biti na kolenih, pa v bistvu požret toliko stvari, da si v bistvu po vseh zakonih vesolja bi mogel biti mrtev, pa te ne spustijo. Pa po treh poskusih še vedno živiš, potem na koncu pa, gledaj, jaz tudi nisem bila vedno močna, veš. Jaz, ko sem bila mlajša, ko sem bila najstnica, sem naredila to, samo meni so naprej spustili. To je moja iskrena zgodba. Iskreno ti povem. Ampak mi niso dali. In ko si tak daleč, če zdaj lahko povem, ko pride do tega, iz, jaz sem drugač medicinska sestra tudi, ne? Imam malo zdravstvene stroke odzadi. In če pogledamo iz stališča človeka in iz stališča srca kot osebnosti, vstavi se. Ne idi impulzivno naprej. Ustavi se na mestu, ko je največja sila. Vzami telefon, pa pokliči osebo, ko ji najbolj zaupaš. In tisto osebo, ki te res sliši. Pa tudi, če je to, ne vem, neki terapeut konec konca. Jaz sem plačala za pogovor, ker nisem mogla nisem se mogla zaupati v svojem krogu ljudi, ker je bilo too much, ker nisem vedla več, komu naj zaupam. Ampak vstavi se. Koliko se vstaviš, pa se predihaš, pa pogledaš vse opcije, kaj se dogaja. V bistvu, kaj se sploh v tvojem življenju dogaja, se dol vsedeš, pa pogledaš. Ampak ne iz perspektive, zato rabiš pogovor z nekom, ne iz perspektive, ko si ti vpleten, vidiš samo tak. Ne? Ja. Ker ti najjasno razmišljaš, kaj se dogaja. Ja. Ker se ti čustva rolajo tak, ne? Ampak potem, ko ti vidiš, ko stopiš ven, pa ti nekdo drugi pomaga, da ti stopiš ven, pa opazuješ, potem pa začneš step by step, korak za korakom. Ti ne moreš razrešiti cele stvari v enem dnevu. Nimaš čarobne palčke. Vse te instant rešitve so bullshit. Ni instant rešitve v primerih. Ne, verjemte, res ne. Mislim, ker je proces, ne. Tudi jaz sem še vedno v procesu. To je konkreten proces. Konkreten proces prvo, da ti prideš sploh do ozaveščenja tega, kaj se ti dogaja. Potem je proces sprejemanja tega, kaj se ti dogaja. Pol je proces dovoljevanja teh čustvenega stanja, kaj se ti dogaja. Pol je proces dovoljevanja, da ti ok, da se zrušiš. Pa pol je proces dovoljevanja, da ok, če se ti šibe, pa jočeš.
In v vseh teh procesih ti moraš preživeti. In pri teh vseh procesih dejansko snjašla skozi vajen program. Jaz se to spomnim. Ja, skozi moj program od Aleksandra Rehar, dragi moji, počakajte, na koncu prije Aleksandra Rehar. Ja, mi dve smo bile s tabo vso to pot. Točno tako. In smo na koncu rekli, mislim, to je bil proces. Ja. To je bil zelo hiter proces pri tebi. Tak, pri meni, ker sem se odločila, ker veš, da jaz nijam cajta čakati. Ja. Ampak jaz sem se odločila. Jaz nisem šla v instant rešitve, ampak jaz sem se odločila, gremo tu. Glej, sorry, 40 let, mislim, 30 let so mi srali po glavi. Moj ego pa si... Drsalke, dragi moji, drsalke rabite. Drsalke si kupiti, pa sam it, ok, ampak, ja. Odločiti se moraš, ti se moraš znotraj odločiti, da hočeš. Ker če se ti ne odločiš, ti živi Bog ne bo pomagal. Zato, ker vsakeč boš ti rekel, jaz sem Boga. Jo, kak sem jaz Boga? Da me pocartaj, pa dobiš en flajšter tu. Joj, kak sem jaz Boga? Mene uhica buba, veš, pa dobiš en flajšter tu. Pa joj, mene še malo tu ledvička boli, pa še dobiš en flajšter tu. Pa vas pet rukneš. Pa smo Bogi. Pa nisi Bogi. Dora, ja, zato pa pravimo, mi je obe z Aleksandro pravimo, da ti si ultimativna zmagovalka, zato sem jaz tako navdušena, ne, da boš danes tu, ker je res to bilo kar naenkrat, ki je šlo takle. Takle, pa kar enkrat. Pju! A nada Aleksandra je spodi v studiju, nada Kima spodi, yes, se pravi, noro, čista zmaga, iz ko da si vstala iz... Sem, ker sem se tako odločila. Ker sem se tako odločila. Tako, dragi moji, bilo kaka situacija, zelo pri vas je. Dora, kaj naj naredijo? Vstavte se, zmente se samo sabo, kaj sploh hočete, oziroma včasih hočejo, rečejo, kaj nočete, zato ker teže je... Včasih je lažje povedati. Ja, ne. Po se pa odločite, da se bote odločile in pol začnite korake delati. Res je, ogromno je pomoči. Aleksandra pa Jelena sta bile ob meni, za njo dam roko v ogen. I'm perfect creation. Dora, se veš, mi dve smo sam ti zble, ne? A veš, ne? Glej, veš kaj je, ne? Jaz sem tako rekla, podporni tim, yes. Konec konca, veš kaj sem zdaj mi je prišlo na pamet, ko vsak pravi, kak jo opišeš, ne? Pozabila yes. Si reč, teta iz ozadja. Ok, Dora. Mi dve smo tudi že pri koncu, drugače bo cajt pojedo. Super. Prite v skupino, aktiviraj neskončno bitje v sebi. Za Doro Valder, tam ima ogromno daril za vas, si pa za njih pripravila darilo danes. Ja. Ja, kaj je to? V mesecu decembru z mojo kompanjonko Aleksandro Holeček pripravljamo en poseben paket samo v decembru in sicer Bachove vibracije in v vsem, ki se bodo odločili za ta paket podarjam jaz še zraven brezplačno merjenje aure in potem tudi vibracijsko uravnavanje celotnega sistema. Je pa kar visoka vrednost, če grete samo v ta paket. Zato, ker vrednost paketa je 222 evrov. In jaz vam ga podarjam brezplačno. Oh, wow. Vibracijsko uravnavanje? Aure, auričnega polja. Zdaj se mi je posled zbrisal. Nič hodila. Lahko prosim ponoviš, torej Bachove? Bachova vibracija, to mama, to je to dejansko enomesečni paket, kjer se izmeri celotna vibracija pa frekvenca polja oziroma telesa in se določi točno, katere Bachove kapljice so potrebne. Potem bo to bo naša Aleksandra zmešala in dala
in dala za pit oziroma za kapljice. Jaz bom pa odzadi delala cel mesec podporo za frekvencami in vibracijo za ljudi, za živali in za otroke. In še posebej v glavnem dam jaz zraven v celotni proces za vse iz te MIB skupine, za aurično polje posebej. Torej, ja, da bote stabilne. Primerjene aure in nekih procesov vibracijskih. Frekvenčno vibracijsko merjenje pa uravnavanje aure. Frekvenčno vibracijsko polja. Merjenje. Merjene aure in pa frekvenčno vibracijsko. In potem je to dejansko harmonizacija, veš, nastavljanje. Se veš, da moram iti jaz brenč. Ja, jaz vem, ampak jaz veš, to ni moje področje in pa spoh ne vem, pa hočem prav napisati. Pa. Napiši, kak čutiš. Seveda prav napiši. Frekvenčna, vibracijska, kak si že rekla? Dragi moji, vse smo že ugotovili dan za harmonizacija. Harmonizacija. Malo bomo energije zmiksali, da bodo skarmonizirane. Ja, takle sem napisala, več boš Dora ti v komentarjih napisala in seveda bomo tudi v objavi pol posebni skratka. Naj samo Messenger napišejo, najboljše. Pa je to. V Messengeri napište oziroma pejte v njeno skupino, aktivire neskončno bitje alba v sebi. Alba na mail, Dora Valdar.com. Dora Valdar. Na gmail.com. Pa dobijo podatke v nulo. Dobite vse brez pike, Dora ja. Valder. Ja, brez pike. Evo ga, ali pa pišete tule in je to to, dragi moji. Dora, ful, ti hvala, da si bila vam stu s tem svojim power energy, pa tak gremo dalje, kupimo si drsalke. Ljudje, kupimo si drsalke, izgovore stran, ne rabite jih, rečte fuck it, no, vse si vemo, da včasih ni tako simple, ampak okay. V tistem trenutku se nam res zdi, da ne moramo nič narediti, pa da čutimo totalno nemoč, ampak, dragi moji, verjemte, da se da, lahko se tudi za Doro posvetujete v tej stvari. Hitreje gre skozi pol, veš? Hitreje ja. Gre skozi pol, ko si v tem stanju. Pride, greš proces, ampak hitro gre skozi. Ja, in zapomnite si, dragi moji, ko ste nizko, ko ste dol, se vam bo še naša Aleksandra odhodi, danes po moje še nesčetokrat povedala, grete sam po zalet, ok? Dajte si to v glavo, ko pademo, gremo sam po zalet, ok? In to je to, Dora, ful ti hvala, da si bila z nami in hvala pa se vidimo še in tak se vidimo. Ajdi, čau, čau. Evo, dragi moji, jaz nisem si predstavljala, da bo tole tako dolgo trajal, zato gremo kar naprej. Skratka, the last but not least, tole, dajte mi napisati v komentarji, dragi moji, če bi še kdaj želel en takle fajn druženje, z veseljem pripravim, ker žensk je teh čudovitih v naši družbi čist dovolj, tako da se lahko imamo fajn. Takle mi dajte napisati, če vam je tole ful cool in če bi še kdaj ponovili, z veseljem ponovimo. In seveda, the last and not least je z nami. Moja najprej bila učenka, potem je bila moja koučinja, ki še vedno je moja koučinja in zdaj tudi poslovna partnerka. To je ženska z tak močnim notranjim stebrom in hkrati ima tako lepo, ima tako milino, ki je bolj taka graciozna milina. Jaz ko njo gledam kot kraljico, nekem prestolu, ki ima pa ne tisto kraljico tako, ampak ono res boginjo, ok? Neverjetna dela, ima veliko srce, dela za dobro ljudi in dobro celega planeta. Verjemte meni. Vsi tisti, ki ste delali z njo, dajte roke gor v komentarjih, ker vem, da vi tudi vete vse to, kaj jaz vem. Skratka, je neverjetna, je multi-passionate, multidimenzionalna Aleksandra Rehar, ki ima glih tako vse meje ženske, težavo reči, kaj ona sploh dela. Okay. To se dogaja v teh novodobnih, bom rekla, čas novega, nov svet je. Kaj bom zdaj nekaj bluzila, Jelena me bluzi, nov svet je od zunih, ok? In ja, postali smo multi-passionate, multidimenzionalni in težko si rečemo,
ne vem, jaz sem online marketing in business strateg, če pa vem, da nisem sam to. Okay? Ta titula nam reže krila, reže tisto, kaj mi dejansko smo. Okay? Kar pomeni, da Alex je vse. Ona je intuitivna business coachinja. Ona je mentorica staršem in otrokom. Kak biti cool staršem in program, skoškega sem potješla. Potem je življenjski mentor za transformacijo življenja. Bom rekla, da je ajde, recimo, da je to dovolj, da to dovolj opiše njeno veličino, kaj vse ona je. Skratka, dragi moji, pod okriljem njega mentorstva bom jaz se s prve roke povem. Ta ženska ima fantastične meditacije. Jaz, ko sem meditirala, jaz sem se meditacijo ustrašila. Zaradi tega, ker jaz sem vedno šla takle malo ven. Okay? Imela sem tak dve glave, ne znam vam to razložiti. In jaz sem se strahovito ustrašila tega, ker zgleda, da me je hotel neki... In sem se izogibala meditacijam, kljub vsem gurujem, ko so mi govorili takrat, Jelena, moraš meditirati, vsi uspešni ljudje na tem svetu, vsi multimiljonerji in multimiljarderji in kaj še vse niso, meditirajo, tudi ti moraš. Ne, nisem mogla več, ko me bilo strah, ampak njena meditacije so pa hkrati take, da me dol, da me prizemljijo in hkrati mi ogromno dajo. Dela čudovite tudi... Neče bom zdaj prav rekla, energetske terapije in staršem in otrokom in nam, skratka je čudovita, ljudi uči, kako biti lideri svojega življenja in to na vsem področju, je to družina, dom kot tak in pa seveda tudi posel. Dragi moji, jaz najverjetne, Alex, kujem jo v nebo, upam, da ne bo jezna, ampak... kaj vam narečem, spoznajte jo še vi, dragi moji, Aleksandra. Živo, draga moja. Jaz sem se smejala v tem studiju, moram reči, en lep dobro večer vsem skupaj, ki gledate. Res ste face ženske, ponosna tudi na mojo Anjo in Doro, seveda, tudi Dora je meni rekla, ne, ne bom skromna že enkrat, a ne, ker se me tako napoveduje. Ampak nekako to sem jaz. Težko se z eno bez sedo upišem, kaj jaz vse sem, ker kot otrok jaz sem imela vedno velike sanje. Vedela sem, da sem dana za bistveno več, kot v bistvu sploh sem takrat bila sposobna videti. Ker sem jaz sanjala kot otrok, pa dajte se zdaj vi sami pri sebi vprašati, ne? Ker to je zelo pomembno, ker jaz vedno to vprašam. Kaj ste sanjali v otroštvu, kaj bi postali? In moje sanje so bile takrat v bistvu, jaz bom živela v veliki hiši, jaz bom imela 10 sob, ne vem, jaz bom imela hišo z 10. Najbrž je še kdo taka, ne? Tako da, roke gor, dragi moji, roke gor. Spet smo prišli do momenta, ok, roke gor. Pa to ne rabi biti sanje, ko smo bili otroci. Sve smo zdaj tudi še otroci, to so lahko dve sanje, roke gor. No in pa se nekaj, da jaz bom pa pevka, pa bom srčni kirurg, ne, pa bom, ne vem kaj, še pilotka na letalonosilki, ne, od tukaj tudi moj karakter ven seva kot droga radikalizma, ne, ker je treba pa biti visok, pa hkrati je treba vojake imeti, ne, tako da, a veš, ne, tista moja trda roka, ki pride kdaj tudi na coachingih, ampak pride iz srca, pride vedno tako, da vas opolnomočim, ne se me zdaj ustrašiti, ker večina ljudi, ki me prvi zagledala, se me bolj bali in bilo je res eno obdobje, ko so se me ljudje bali. Ni pošteka, zakaj se me vsi bojijo, ne? In pa sem ugotovila, ja, in kar sem v bistvu nazaj gledala, sem ugotovila, da jaz sem na pa zelo v moški energiji takrat. Ker jaz sem takrat hodila na faks. Jaz sem takrat v tistem obdobju pol malo zatem tudi zgubila svojo mamo, pa jaz sem imela ogromen enih izgub, tako v bistvu brata, sestre, pač pokupala dosti vse po življenju in se mi zdi, da v bistvu me je to toliko stigmatiziralo, da potem kontra temu, ne, kot je Dora rekla, greš v drugo skrajnost, ne, greš v no, ta kontrapol, ne, da pa jaz v našah, mene no, pa noben več jebo, jaz pa bom zdaj zmogla vse to zmagati, mene noben ogovoril, kaj jaz sem, ne, ker v bistvu, ker jaz vem, kaj sem, ne, in jaz sem takrat delala v bistvu v laboratoriju kozmetike. In sem takrat v bistvu bila zelo
kako bi rekla, kot da bi me kdo tišil v tisto, tole je tvoje delovno mesto in samo to ti je za delati, čeprav sem delala v razvoju in je bil zelo kreativen del in tako, ampak meni to ni bilo dosti. Ne? Jaz sem vedela, da jaz imam potencijala še več. Da, in jaz sem že začela organizacijo podjetja. Ne? Jaz sem že tam videla, kako blohka jaz vse to izboljšala, kako blohka, kako bi lahko v bistvu ta menedžer v bistvu v ljudeh naredil vse, da je boljš. Ne? In sem tudi upeljala neke inovacije v tisto podjetje, ki je bilo še zelo na zastarelih okovih. Recimo razkužilo 48, ki ga vsi poznate, da je sploh aktualen, ne? To je bil moj produkt. Ne? In takrat vem, da tist razkožil ni hotel rata bizdar. Ne? In takrat sem jaz v bistvu dosegla samo za eno zamenjavo postopka, sem dosegla, da je to rata bizdaro, medtem ko mi je inženir tupil, da to tako ne more biti. In sem si jaz drzala na svoje roke pokusiti njegovo idejo in sem šla v to, in to je ta drznost, ki jo rabimo tudi v poslu. To je ena taka ključna komponenta, ki si moraš dovoljiti, če nekaj verjameš, če nekaj toliko močno verjameš, da je možno pol pejt za tem. In to je ta klic, ker ne bo mi noben govoril, da to ne more biti, kot če jaz vem, da je nekaj možno. In to je tista moja... Tudi, če je inženir, če jaz vem, če hočem dober. Ja. To je to, kar mene žene naprej v bistvu čez biznis, čez v bistvu zdaj, kaj pol potem po smrti mame, ko sem jaz službo po 8 letih izgubila, me to še bolj stigmatiziralo, ker jaz sem takrat res razmišljala o samomoru in to je moja živa resnica, ker takrat v bistvu, ne glede na to Jelena, koliko sem jaz prošen poslala. V trafiko, za trgovko, za, ne vem, čistilko. Pa človek je pripravljen vse delati samo zato, da pač nahrani družino in takrat sreč nisem imela otroka. In nisem jaz dobila službe in jaz sem pa rekla, ok, kaj sem jaz tako zdaj nesposobna, ne, v bistvu ne znam si dela najdati. Ja, kaj sem jaz pa ugotovila, jaz sem prekvalificirana za to delo. Prekvalificirana v glavi. V bistvu, jaz sem bila z mindom tok naprej. Mene takrat živ Bog v mojemu jeziku ni razumel. Jaz sem bila, če gledam svojo pot nazaj, pa kad sem že z medijstvom začela, recimo je bila to pol, kad sem se mi kanali odprl spontano, ko mi je mama pristopila v trenutku samomora, da ne in iščem službe, da ne se ozrem drugam. Samo to so bile besede, da so se meni takrat začela odpirati stvari, intuitivno in jaz sem potem kar naenkrat tratala, da sem slišala tisoč misli na avtobusu v trgovini, jaz nisem mogla nikamor več hoditi. In takrat sem jaz padla še v 3 leta depresije. In v bistvu tista depresija je meni tudi prinesla ti moje kile, za katere v bistvu se še danes malo trudim to znivelirati. In moram gotoviti, da še nisem prišla do tja, no moram reči, da je še nek en globi vzorc, ki ga moram očitno odkleniti. In sem rekla, ok, če ni službe za me, pa če jaz moram nekaj delati, potem sem delala to medijsko. In potem sem vedela, da v tistem trenutku, ko sem mental se odpira, ko jaz slišala vse te misli, ki je bilo vse to tukaj, too much intenziven za me, ker naenkrat, ker prideš v en svet, je zelo zemeljska takrat, zelo uno karierno, ego na polno, da ne rečem, zalet se vzeti 5krat, če treba, pa pobuč stop, pa še 5 popravnih izpitov. No, to sem lajala. Tako da... Ok. Čakajte malo. Danes bomo se natelovarnila. Še kdo... Dan si telovatno, dragi moji, jaz opovem. Ja. In jaz sem imela toliko teh popravnih izpitov, da enostavno pa meni še pol od moža familija, pa vse se mi je zgrbel na glavo, da sem v bistvu bila še na koncu ob svoj lasten prihodek, še vse, kar sem predelala, čez medijstvo sem jaz pol tako izpravila. Nisem znala zadržati denarja, to je bil pa drug fail. Čaki, to si zasluži čist posebej debato, enkrat, ampak zelo dobro. Drug fail je, ko ti ne znaš držati financ. In ko ti se zaletavaš, delaš, daješ effort, trud, delaš kot konj in ne znaš držati denarja. To je bila moja
druga taka boleča lekcija, skozi katero sem mogla iti in skozi katero sem se naučila ogromno. Da pa v bistvu, in ko sem v bistvu vse to zgubljala, na koncu sem prišla do tega, da sem zgubila še svojo lastno identiteto, s katero sem se borila. Kdo sem jaz, zakaj sem jaz tukaj, kaj ne jaz počnem na tem svetu. Ko sem rodila otroka, sem vedela, da imam potencial, ampak na koncu nisem znala znajti, ker strank pol po porodniški, oziroma ko jaz tudi uradne porodniške nisem imela, ne, ker to ni porodniška čestina SP-ju, ne, oziroma delaš naprej, ne, da, ampak to je bilo tako zmanjšan, Jelena, in takrat se je moja, to je bilo 2016, takrat se je moja pot začela transformirati na nov. Ker moja mami mi je takrat rekla, ko sem jaz umor poskušala delati, ko neko duša meni komunicirala, je rekla, ko boš rodila hči, boš dobila radost, ključ radost. In res je, ko meni cingla. In res je. To moram tudi povedi. Jaz potrditi. Tudi jaz, in, ta punčka je ena dubla, sama radost. In ko sem dubla tega otroka, ok, v redu, radost, lekcija radosti v redu, kaj se moram še naučiti, jaz grem pol takoj v introspekcijo same sebe. In ko sem se naučila to radost, ja, kaj sem mogla spoznati? Da v tisti notranji otrok, ki se je želel tako velike sanje in ki ima tako velike potencijale in ki ima toliko znanja, da ne ve, kaj bi z njim, ne, kaj cela enciklopedija, ker morate vedeti, da mene so starši utirjali že v pot zelo zgodi v to duhovnost in vse te sfere in mene so to numerologijo zelo malo predstavili in to me vedno vlekali in kljub te svetove, tako da so mi dajali že poligon in oče me je steslo, dobesedno Tesla skozi, Tesla, ne, in to non-stop, ne, tako da in jaz sem potem, ko sem, evo, do svojih skor 40-ih let sem jaz te ključe zložila, da dobiš to neko modrost, da dobiš te povezave, linke, zakaj si sploh tukaj, ko se zgubil identiteto, da si v bistvu postavil, da ko sem zgubila še v bistvu tiste zadnje bilke, na katere bi se lahko naslanjala, to so bili pa prijatelji, se pravi, sem še podporni krug zgubila ljudi. Ne? Jaz se nisem imela več kam naslanjati niti na svojega lastnega moža. Ne? Ker še ta mož mi je očitil, da kaj ne prinesem narje dovolj v hišo. Ker ni verjel v moje sanje, zakaj pa ni verjel, ker jaz nisem verjela v njih. In to je pa tretja boleča lekcija. In jaz sem vedno hotela popravljati moža, v njemu kariero graditi, on zgradi to kariero, v bistvu je pa to moje hrepenenje iz moje notranjosti, vse, kar sem jaz upila na njega, vse, kar sem jaz kričala, je kričala iz mene ven, zato, da sem se jaz slišala. Zdaj sem pa zelo gluha. Za druge intuicijo super, za sebe najbolj gluh človek. Ok. Ok. Ne? Za sebe najbolj gluh človek. Aj, še kdo ta? No, prosim. Tako sem rekla, danes telovadimo. Danes mišice dobila. Tako da in za sebe sem bila res najbolj gluha in enostavno nisem se slišala, dokam sploh moji potencijali seže, dokler se nisem priznala. In potem je prišel lanski oktober, ko sem rekla, zdaj pa dost, Aleksandra, dost je, da te vsi z vseh koncev jebejo, dost je, da vsi hodijo po tebi, dost je, da te vsi molzejo, dost je, da si... Jaz sem imela še energetskih vampirjev ful, zaradi tega, ker so se vsi naslanjali k meni po nasvete. Aleks, zdaj mi povej, kaj se bo zgodil z mano za 2 meseca. Aleks, zdaj to povej, da uno povej, kaj bo z mano, kaj bo uno. No in na koncu sem se več ukvarjala z drugimi ljudmi, kot v bistvu to je bila taka ogromna distrakcija. Pazite se distrakcije, ko vam rečem distrakcije, so odjemalci vašega intelektualnega kapitala in v bistvu denarja, ki vam leži pred nosom. Ne, ker jaz sem se ves čas ozirala nazaj. Prosim, ponovi. Zapište si. Prosim, ponovi. Da se ozrejo za odjemalce čustvenih vampirjev, ker so to odjemalci vašega intelektualnega kapitala, ki vam prinaša denar. Tako. In to je res ena taka ključna točka, ko sem jo jaz mogla v življenju počistiti in ko sem nekaj, kaj bom danes sploh povedala, sem nekaj, evo, energetski vampiri morajo iti in
V duhovnem egu jih je velik, v duhovnem svetu jih je velik. Tega je sploh tekmovalnost nekaj, ko se začne neko rivalstvo, konkurenca in ne vem, jaz moram biti korak pred tem unim tretjim, ne gor dal in jaz, ko vem, ko sem na svetlobna leta znanjem naprej, ampak mene te ljudi niso razumeli, kaj jaz hočem sploh dati. Jaz nisem najdela marketerja, ki bi mi pomagal, kaj jaz hočem dati, ker me noben ni razumel. Jaz sem na 5 let naprej. To, kar se danes govori v 5. dimenziji, jaz sem to vedela že 10 let nazaj. Ma, ne 10, v srednji šoli sem že vedela, da se bo to zgodil ta čas. Ker pomeni, da jaz sem na toliko jasnovidna. Toliko jasnovidna, da vem, kaj se bo dogajalo. In zato imam sposobnost v vas, vsakem izmed vas, videti vaš končni potencial, končni, do kam vi lahko pridete. In zato vam pomagam. In ko vas vprašam, a si prepričana, da si to želiš? Vas takrat vprašam zato, ker vas zapeljuje neka distrakcija z poti. Ker vidim, da vas distrakta. Ampak, če hočete izkušati boleče lekcije, izvolite. Če pa hočete priti po bližnjici, pridite pa k meni. Tako da v bistvu, in jaz vam pokažem tisto bližnjico. Brez da se matrate, in evo, Jerneja, kaj danes z nami lahko pove, tudi sama izkušnjo z mano, kako je, ko gre čez moje programe, ko gre čez v bistvu čez tisto lahkotno, ker mi, vse delamo mi lekcije, delamo, se dotikamo mi teh bolečih točk, vse dotaknemo, vendar ne kopljamo v bolečine. Pa tudi, če nastane tist trenutek bolečina, sem jaz tam v vas, da vas držim, da mi ne kolapsirate. Ste z mano in gremo dihati. Zato je pomembno dihanje. In še nekaj, kar je mene v biznisu pripeljalo do te moči, do tega jedra, je v bistvu to, da sem jaz verjela v to, ko sem izgubila že čisto vse, ko nisem imela več nobene bilke, na katero bi se uprla. In ko sem rekla, ok, sebe imam, živa sem, noge imam, vid imam super, roke imam, nekaj lahko naredim. In takrat je prišla Jelena, sem imela že vsega dost, ko sem imela glavo tako, ko nisem mogla več teh idej nikakor spraviti na papir, ne, in nekako, kako bi to sploh v programe spakirala, ker vedela pa sem, da jaz imam milijon produktov, samo ven jih moram. In nisem vedela kako, vedela pa sem že na faksu, da mi je online svet bistveno bolj domač. To je dobro vedeti, tudi ko se spuščate v svoj biznis, da veste vsaj približen, kam vas kliče najbolj goreča želja, najbolj una vaša, ko kriči z vas to hočem. Ko je uno, ko vas res vleče. In to je taka energija, ki se jo težko z besedami upiše, ampak veste, kaj je un calling. Ko v bistvu vas kliče, že dlje časa, naredi to, pa še ne odlašaš, ne? Pa ti intuicija reče, dej naredi to, skoč, pa ti kar, pa kam ne skačem, če nimam tega, pa milijon pogojev, pa to rabim, pa uno rabim, pa tretji rabim, pa ne vem, vse jaz sem bila taka, no? Mislim, ne vem, jaz sem si mogla zazihrati milijon poličk spredi, da sem jaz upala stopati na uno stopnico. Ne? Zato, ko sem ta vzorc po mami pobrala, ok? Ne, ker moja mami je bila zelo ziheraški tip, ne? A na koncu sem rekla, se itak si že vse zgubila, kaj pa šlo zgubiš, ne? Sebe si zgubila, familijo si zgubila, prijatelje si zgubila, službo si zgubila, ne? Lahko sem še v bistvu grem na un svet, ne? Sem to je bilo še pri meni, ne? E pa sem rekla, Alex, fight. You are not done here. You have so much to show to the world. In sam to sem si rekla. Jaz sem si v angliščini rekla, ker je meni bolj samo govor in mi grejo bolj v angliščini, čeprav mogoče tako, če jo ne toliko še govorim. Ampak Jelena to meni pravi, da sam jaz moram skonverzirati. In ko sem rekla, ok, Jelena je bila takrat bolj moja mentorca, me je postavila
v oziroma postavila mi je tisto, kar je meni ležal na buč, mi je znala ona v bistvu spraviti vrt. Vem, da takrat je bilo tak cringiness pri meni in jok, ko je bil tak močen krč, ko nisem vedela, kako ne grem iz tega krča. In kaj sem takrat Jelena rekla? Uno zgodbo s trkačem. Takrat ti meni rekla, da to je isto kot tek. S tekom sem se lahko poistovetila, mi je bila asociacija, kar sem tekla. Ne? In da kar une zadnje metre premaguješ, kar že sapa izdihuje. Ne? In s ti meni rekla, sanj še tole do konca pa sem na cilju. In tako sem jaz vzela ta svoj, ne? In sem imela v 2 urah program Bodi cool starš, spisan na papirju in sem jih dala. In tako se je moja zgodba začela. In od takrat naprej, jaz nisem več odvisna od moža, imam svoj kapital, spisala sem letos Jelena, koliko programov že. Moje se je že 10 na redu, ker to pa manj kreativo. Ne vem, koliko knjig, ne? Knjige imam na lagru, jih je 20 za napisati, sam rabim pa za to več svojega kreativnega časa, to pa pomeni, da jaz takrat ne operiram s strankami in ko s knjigami pišeš, rabiš čas za sebe, takrat pa ne moreš biti s strankami. Zdaj sem zaenkrat s strankami in to bo še sigurno 1, 2, 3 leta, potem pa sigurno pridejo te knjige čas na vrsto, ker jih imam res veliko. In prva je taka, da ima naslov v bistvu pot k sebi, potem pa družinski odnosi in tako dalje, potem so otroške pravice in vse ostalo, kar pride zraven, ker otrokom imam zadat. In tako, evo, ustrajnost te prpele, trma te prpele na cilj, ker ga ti želiš, ampak brez vere. Sami, verjemte mi, brez mentorja, meni tudi ne bi uspel. Mentori so pomembni na tvoji poti, naj si bojo osebni coachi, naj bojo in zdaj v tem času, kakor jaz delam s coachi, vidim, da na trgu bo potreba še po coachih in ne moremo pokriti več trga. V teh situacijah sigurno, da ne. Kolikor bo ljudi zdaj traumatizirani od korone, jih bo potrebno veliko in tukaj ni konkurence, ne gre se za konkurenco, nikakršna konkurenca ni tukaj in gre se samo za to, da ljudi upolnomočamo, da ljudi spravimo na pot, luči, svetlove, da vidijo v sebi to potencial, da sploh imajo potencial. Pa je zelo dobro vidim pri človeku, hiter razpoznan, kje je njegov potencial, vidim, kje ima kapaciteto, vidim, kje ima možnost v bistvu in kje je njegov trg, tudi to vidim, kje je njegov trg, tudi to vidim, je svetovni trg, ali je ta trg, seveda je treba pa hoditi, nihče ne bo prehodil te poti na mest vas in vedno je tako, da mentor je tudi za vas, da vam pokaže, v katero smer, vi morate pa to pot prehoditi in neumno bi bilo pričakovati od mentorjev, da vam bojo vse na mest vas naredili, in potem smo mentori označeni kot slabi, kar se na našem tržišču zelo rado zgodi, v tujini ni toliko tega, ampak na našem tržišču pa je ta nek judgment zaradi nizke vrednosti, ki je bila stigma zaradi zgodovine pač samega naroda, ker če govorim recimo samo Srbija, ki pa to vrednost ima, kjer je ponos, ne, kjer je, recimo, kjer je srce uno, ne, je pa tam druga klima, je pa tist, ne, ti pa meni to ne boš prodajal, ne, ti pa meni to ne boš govoril, ne, in te takoj v bistvu zabrišejo nekam in te postavljajo na mesto. In zato v bistvu, ko v bistvu se pogovarjamo tudi o cenah, kako se coachi vrednotijo, kako vsi svoje dela vrednotijo, z kakšno nizko ceno jo vrednotijo, je to pravzaprav zaradi same nizke vrednosti. Ker, če že samo pogledamo Slovenijo, koliko od vas kupuje po ceni? Samo, da je po ceni. Kaj s tem sebi sporočate? Samo, da sem po ceni. In to je bil moj nauk, ne, v tem delu zgodbe, da v bistvu vrednost
je treba v ljudeh dvigati, da začnejo verjeti, da je možno, ko se bo v kolektivni masi premaknila ta vrednost, pa se bomo pa lahko pogovarjali o obilju, o vsem, ker to pride vse zraven, ker te koraki pa pol so enostavnejši, ampak ta je pa nekak največji postopnički za prestavk. V bistvu, ne, da tako rečem. Najbolj za objame, v bistvu, za obsega, no, tako da rečem. Ja. Ja, mislim, danes toliko zgodb, ampak nekaj je pa skupna točka, ne. Vsak padec ali izgovor, dragi moji, vsak padec, ki ga imate, izguba ali izgovor, prosim vas, zdaj mu kamero pogledala. Ne glede na to, kaj je, ali to biznis ali kaj je, prosim vas, poglejte, kje je tu odprta priložnost. Ali za neko spremembo, ali za nekaj novega. Ali je to nov sistem, nova poslovna pot, karkoli že to je. Tam noter se skriva darilo. In punce, vse, kar so danes govorile, so govorile točno tem, kaj ni druge opcije. Zdaj, kam boš gledal, če si zdaj skozi gledal dol, je fakt, zdaj si od spodih, ne? Zdaj ni več dol za pogledat, ne? Kaj si čist od spodih, ne? Je edino, še lahko gledaš gor. Gor, tako. In to, ja, je res pomemben, kaj gledamo, v bistvu, kam gledamo. Kje imamo naš fokus, isto pozratlo in tisto, kar negujemo, tudi raste. In nekako, kamor usmerjamo našo energijo, misli, saj ne delo, če ga posvečamo, bilo kaj, da delamo, je zdaj prišlo do te ravni, da hard work is not an option. Not in fifth dimension. Ni v peti dimenziji več trdega garanja po 20 ur na dan, zato da še dosegu cilje. Treba je dvigati zavest, treba je dvigati srce in potem lahko gremo v tisto, ko gremo mi modrejše v te korake. Modrejše se odločamo. Tudi v bistvu racionalnejše razpolagamo s časom, prioritete obrnemo in to nam postane tisto, kar pol v bistvu rečemo, aha, zdaj pa mi kar nekaj dosti časa v primeru Anje, ne? Zdaj mi pa dosti časa vstaja, ne? Anja je že prišla na peto dimenzijo, ne? Ker v bistvu viri prihodkov, ne, tako kot smo mi vsi omejeni, samo iz enega vira se lahko napajame delati zmotno, ker mi se vsi napajamo iz multidimenzionalnih virov in vsot, kar pomeni, da v bistvu so vsote brezmejne in kapaciteta, kot je naša, našega intelektualnega kapitala, to toliko lahko v bistvu prinesemo nazaj, še krat milijon zdaj, ne. In vedno je treba videti bigger picture, da mi dejansko dobimo vse to nazaj. Veda pa moramo mi delati tudi nekaj, da v bistvu zapolnimo, da se čutimo koristni, da nekaj počnemo, ali nas to veseli v ljudeh, ali imamo to zdaj v šivanju mogoče, ali je to v nekih drugih ročnih srednostih prodaja, sama kot taka nekih artiklov. Ni pomembno, treba je videti, da v bistvu imamo potencial in kako mi to srcem, srčni marketing, jaz temu pravim, ne, kaj je heart-to-heart connection, kaj zdaj, če ste opazili, mogoče se te množice pravih ljudi se zdaj zbirajo na kup, ne, in vas povezujejo s pravimi ljudmi in to je zdaj zakon vesolja ustvaril za vas. Podprl je vašo željo in vas združil z ljudmi s skupnimi množicami. Sorodne duše, če temu rečemo. In imate zdaj v bistvu en cel kup novih ljudi okoli sebe, ki so vam sorodne, ampak so heart to heart, niso tiste, ki bi vas v bistvu bodle ali pa hrbet v nož, ali nož v hrbet, ne, in še govoriti več, ne znam časih. Tako da ja, tako se dogaja. Jaz že ne znam več pisati. Ja. In 2020 bo ogromen ene priložnosti, ki bo treba imeti oči odprte in bo treba videti. To je zdaj namig za 2021.
Več o tem vam bom povedala tudi v moji skupini Magični dotik starševstva, ko vas pripeljem čez 4-tedenski izziv, 4 tedne skozi advent, ni čas, kjer bomo malo tudi na logi delali, seveda brez tega prvenka ne gre. Bomo se posvetili proti temu duhu adventa, kaj se v bistvu, kako se pripravlja na to Kristusovo stajenje, če tako temu rečemo, ali pa, jaz temu rečemo, ko se 21.12. se tudi odpre zvezdna vrata, ki se nam najbližje, v bistvu je točka najbližje v bistvu z tem dušno potjo in vašim poslanstvom se v bistvu najbolj zbliža in takrat v bistvu najbolj vi dosegate do te, kako bi rekla, posode obilja, no? ki vas zasuje in če postavite dobre namere, boste imeli tudi obrestvar. Ker meni se je to lani obrestval, zato vam hočem pokazati to in kako to vi naredite in zato vas tudi vabimo skupino, ker bomo lih v soboto začer začeli ob 8 in bomo tudi delali neki vaj. In potem Jerneji je to že uspel, ker smo že naredili en mesec že tega na membershipu, tako da in je že sama prišla do rezultatov in pa bi rada tudi, da se začnete zauzemati za to, da v bistvu odnosi do sebe so najbolj pomembni. Ko imamo odnose, imamo heart-to-heart marketing, ko imamo odnose do sebe, imamo tudi denar, nam priteka lahkotno, brez komplikacij, ker nismo v obsojanju, nismo v omejujočih prepričanjih, nismo v nekem tem šmornu misli, ki bi nas sabotirali. Ne? In ki ustvarimo to za sebe, da imamo ta pol odprt in podprt. Posoda pol teče, je takoča, je jak odprt. Kar pomeni, da ni več ovir, ki bi te ovirale. In takrat res lahko rečeš, tako kot je Dora rekla, iz ljubezni delaš. Čist iz pure love, predpogojna ljubezni. Tako da, evo, to v bistvu bomo delali na 4-tedenskem. Sem pa obljubila tudi darilo vam. Tako da vsi ja, tisti, ki... Počaki. Jaz bi rada eno stvar razjasnila sam, dragi moji. Ja. Men tule nehumano prekinja, Aleksandro. Ja. Zdaj ne vem, ali je samo na moji strani... A vi dobro, a pa vas kaj prekinja? Ker zelo sem veš, smela ful težave te razumeti, Alex. Okay. Da dema sem toliko počakati, da oni odgovorijo, pa se je sama za eno stvarjo uskočila, kaj si prej rekla, ne? Okay. Za marketing, pa da odnosi, pa gor, da levo, desno, ne? Gradimo mi biznis. Prodajali vam bodo, mislim, rekli vam bodo, ne? Da je ključ in da je prodaja in da je uspeh v mailing listi. Ne, dragi moji, uspeh, boljša prodaja, več denarja je v relationshipih. Zato gradite relationships, res nima veze. Ali je stranka, ali ni stranka, ali še ni stranka, mogoče nikoli ne bo. Gradite odnose z ljudmi in s tistimi ljudmi, ki res, kako naj rečem, ki jih čutite, ko so srčni, don't burn bridges. The bridges. Yes. Do not burn the bridges. Kako bi rekla to po slovensko? Ker... Da ne zruši mostov med ljudmi oziroma vezi med ljudmi, ki si jih postavila. Yes. Ne? Ja. Ja. Mi smo v poslovni boginji, tudi tako, ko smo začenjali, danes so namreč bile punce iz poslovne boginje razne Meje. Meja je moja ena na ena klientka, ostale so bile pa iz poslovne boginje. Na začetku, preden smo štartali, ne, Alex, imeli točno, recimo, imate neko poslovno idejo ali imate neko težavo, kakorkoli že pač je, vedno naredite si seznam oziroma rečite, kdo mi lahko tu pomaga. Kdo je lahko stranka, kdo je lahko več kot stranka. Okay. Kdo je lahko še kaj druga, kdo ne rabi biti stranka, ampak je lahko nekaj druga. In ne, do not burn those bridges. Gradite relationships z ljudmi, ali so to influenceri, ali so to kakorkoli, bilo kdo na tak način, ok, tu se skriva
Uspeh. In, ja, definitivno so spremembe. Vse super dela, no to sem čakala, malo sem sam, ker me je mama malo yeah. z nečim drugim, ker mi je mama ene 15 sekund je, preden pridejo do odgovora. Komentarji ja. Sem, ja. Tako da ja, Aleksandr, čaki, sem se ena, veš, čaki, neč še darila. Pa se še na ta most dodati, ja. A ja, ok, daj. Pa se še na ta most dodati, da ta most se tudi meni potrdil kot sila pomemben, ker sem ga gradila že na strani Flying Queens, tisti, ki me poznajo še od tam, ne. V bistvu, ker jaz imam dva page, da lahko malo vse en stranke no, dajmo to malo napisati, ne? Flying Wings. Ja, in pa magični dotik, ne. To sta dve taki, v bistvu, ki nisem mogla tam zdaj duhovnost, pa tam starše vzgoja, pa to, ne, to sta res dve taki polaritet, čeprav se pol dopolnjujemo, ne, to ni kaj, ne, intuicija je še vse en pri starših tudi dovolj močno, da starši znajo smerjati svoje otroke, ampak se mi je potrdil, ja, definitivno v srtih sedmih letih karijere, jaz nimam enega slabega stika s strankami, da bi me nekdo tukaj v bistvu, ne vem, ali ziritiral, ali nekaj izmeril, ali kakorkoli, zaradi tega, ker sem gradila ta most, ker mi je bil to, da delam nekaj iz srca, pa bilo kaj, da delam. Tudi v laboratoriju, ko sem delala. Jaz sem delala tam iz srcem, ker sem vedela, da mi je to kul. Ne? Vse, kar sem se lotila, jaz nisem neki človek na pol, ne. Jaz moram imeti celostno in kadar skačem v projekte, grem all in ne razmišljam, kaj to prinese za sabo. Ko skočem res z mero drznosti. To je tako, kot sem nekaj v primeru razkožila. Ker pač, be bold. Dokler te vibe oziroma dokler te tista, kako bi rekla, flow, ki te zapele, a veš, ki te zapele, ne? Zdaj je jadrnica, ne? Je razpela jadra in te zapele, ne? Ne rabiš motorja, da te nese. Ne? In ko ta flow traja, bodi si v ideji, bodi si v da imaš nekaj lan, samo pejt, ne razmišlji v posledicah, kaj to prinese. Pejt pogumom, ker takrat največ narediš v tisti točki in takrat najbolj efektiraš. Ker moji vsi priročniki, morate vedeti, so nastajali vmes med programom. Jaz nisem imela vnaprej napisanih priročnikov. Ne? Jaz sem jih pisala vmes, pa to je samo ena taka stvar. Kup takih stvari sem v bistvu ne, ker sem uno na zadnjo minuto. Sem veliko takih stvari naredila, zaradi tega, ker sem jih skristalizirala cela slika. Ampak skočila pa sem v projekt. Ali pa v sodelovanje, ali pa v neki, kar me je vlekel, kar me je srčno vlekel. In zato nisem omahvala, a mogoče bi počakali pravi čas, pravi trenutek. Ne razmišljite, da je pravi čas. Sam to. Ne razmišljite, skočite in boste videli, da se vam bojo vrata odprla. To je ena taka stvar, sem hodila še nekaj vprašati. Ker če čakate, da bo pravi čas, verjemte, nikoli ni pravi čas. Ne, ni idealno. In krati, vedno je pravi čas. Ok? Tako da, full the best. Alex, recimo ti, ne? Recimo ti imaš, res učiš ta, ti nas vse praktično učiš, kako biti lider svojega življenja. Torej, pomeni, kako najdi ta svoj notranji steber in ga res postaviti, ne, da ti trdno stojiš v tem, kaj si in kdo si, z res tisto polno vrednost, torej čutiš polno vrednost sebe, brez da bi bil egotriper, ne, brez da bi bil nadud, brez da bi bil napihjenc, brez da bi, ne, na način, da imaš odprto srce, da imaš odprt um. Kako bi ti, recimo, imaš ti mogoče, recimo, nasvet za nekoga, ki bi rad začel se malo bolj temu posvečati, kje začeti, kje je tist praktično, kje je ta začetek? Kaj je tista prva stvar ali pa prvi korak, ki bi je začetek v leadership? Vsi moramo najprej vedeti, kam nas kliče srce. Kam nas kliče ta goreča želja ali ideja ali tisto, kar te nekaj že dlje časa žre, najeda, pa v bistvu se kar ne odločiš, ne? Ker te kar nekaj gloda, pa kar nekaj bi naredil, pa ne veš kako. No, takrat, ker ne veš kako,
greš za prvo informacijo. Ali so to knjižence, ali so to inspirativne misli, ali so to, ne vem, neki krogi ljudi, ki ti pomagajo do, pač, do informacij. Ne? Jaz vedno pravim, vprašanj ni nikoli premal in nikoli niso neumna. Če nekaj ne razumeš, sprašuj toliko časa, dokler ti ni jasno. Kar pomeni, da if you ask, you shall receive. Yes. Vprašanja so zlato, tudi v marketingu. Torej, vedno sprašuj ljudi, ja. To je prvi korak v katerem koli biznisu, v kateri koli veji. Kaj lahko naredim? Moje vprašanje je bilo za me. Kaj s tem, kar sem jaz zdaj dubla v dar, kaj jaz lahko zdaj s tem delam? In glej ga zlomka, takrat se mi je na televiziji pokazala ta Teresa Caputo, da sem se jaz znala razjasniti, kaj se meni zgodil. Ker morate nekaj vedeti, jaz sem tretja v generaciji žensk, po mamini liniji s temi intuicijami, moja babi je to znala, po moje mami tudi, ampak jaz si pa nisem mislila, da bom to znala, niti nisem vedela, ker mi noben ni povedal, ker te ženske so znale očitno shandlat s tem, jaz pa ne. Ne? Oziroma, jaz nisem imela svetovalca, mentora, ki bi mi povedal, kva se je meni zgodil. In takrat sem jaz mogla znati s tem shandlat, ker to je bilo too much, to moraš obvladati. In takrat sem jaz pol začela iskati, ne, kaj jaz lahko naredim s tem, zdaj, ko imam to, se mi je zgodila, ne grem v, pač v, na uno psihiatrijo, zdaj se zaprem, to je bila ena opcija, ali grem iskati informacije dalje, ne, tako da kjer kol obrneš, ja. You end up with only two choices. To smo danes. To je to. To smo danes ugotovili, to smo danes potrdili. You always end up with two choices only, dragi moji. Ena od teh je boljša kot druga. Tako da v resnici imate sam en choice. Ok? Obviously, better choice. Jaz sem se izogibala psihiatrični, ne, tako da se nekaj ne tam, da me bojo na zaprtem oddelku imeli za schizofrenijo, ne, hvala. Ne, tako da in k sreči. In k sreči sem jaz pol, da nekaj, to siguren mora nekje obstajati in je, in ko sem videla Tereso Caputo, sem vsaj vedela, kva googlati, ne, kaj googlati dejansko. Ona se mi je pokazala na televiziji, da sem jaz vedela, kaj v Google vršti. No, in pa sem gotovila, da to dela moja soseda iz pač tam, kjer sem jaz preživela in je zelo slavna v Sloveniji. Tako da, in potem sem se jaz z nje učila dejansko teh tehnik, metod, kako dejansko s tem handlat. Ampak seveda sem jaz ta dar nadgradila tekom svojih strank. To so najbolj dragocene izkušnje, to stranke. In tega se ne da ne naučiti, ne zamenjati. Tvoj učni poligon je samo tvoj poligon. In to so dragocene izkušnje. In to ustvarja pol kapital za tvoje znanje in nadgradnjo naprej. Ne? To, dragi moji, jaz la sem to rečem, danes ima Alex darilo za vas in dajte ga vzeti. Dajte vzeti vsa darila, ki ste danes prejeli iz vsakega stavka izrečenega tu, ponovljenega stavka, ok, vsega tega in darila, ki se vam punca danes pripravlja zaradi tega, ker ne, še sem to povem, da Alex, jaz delam z Alex zdaj že koliko časa, Alex? Ja, do konca življenja, ok. Do konca življenja. Tak je. Alex dejansko vas odpre in do te mere, bom sem izkušnje moje povedala, ok. Jaz sem tista ena, zato sem prej roke dvigvala, ker intuicije za sebe nikoli nisem slišala, za druge ja, za sebe pa nikoli ne. In sem potem vedno dobila šamar, konkreten šamar. Mm-hmm. In iz teh mojih šamarov sem jaz tudi, jaz sem obljubila še mojo zgodbo danes, ampak dvomim, da bomo imeli čas. Ker so že 2:48 gor, kaj lahko ti verjameš tole, oh my god, tole je cel maraton, če bi jaz to vedela, bi napisala, da je maraton. Ja, pa vedno gremo odle, ne? Ja, skratka, jaz sem bila tista in za vseh teh mojih, pač ker nisem poslušala sebe, tudi ko sem bila opozorjena pri določenih ljudeh in tak dalje, res danes nam šla v detalje svoje zgodbe, ampak dobiš en drek, ne?
Ja. Sploh, ko ti je že iz otroštva ven načeta tvoja lastna vrednost, da ti sploh si nekdo, ne, so to pač sem stvari, ki se lepo stacking, ne, tako une palačinke, veste, one ameriške, ko jih, in pa še kar ni dost, da ima še malo siru, pa čest, ok, ne, še tole malo, pa še malo sladoleda, mogoče zram, pa še kaka češnica, pa ni dovolj, pa še kaka jagodica, pa tak dalje, ne, in pa imaš heart attack, ne, od toliko cukra, ok? In, in Alex ima res to hudo sposobnost, le kar srčke devajo, ne, ne, mi, ja. Ker, ker je res, ne, ker, ker da dobiš ta svoj steber, ok, in da začneš zaupati in slišati sebe in zaupati svoji intuiciji, se jaz nam rekla, da je to vedno, pa 100%, ne, normalno, da ne, ne, ker je to ena stvar, dokaj ti ne, v, v glavnem, dejte roke gor tiste, ki še imate še vedno težave z tem, da pač poslušate svojo intuicijo zaradi pač določenih motilcev, ki jim še vedno dovolite, da motijo frekvenco. Skratka, ampak recimo, ja. Sploh nisem imela pojma, kdaj se je to zgodilo, mi ne z Alex en dan, da je to bilo včeri, Alex, karte smo rekla, ne, sem ful rada karte. In sem dobila tele karte, ki so pač sam angelska prisotna za vsak dan. In jaz sem prvič v lajfu dala kompleten reading Alex. Ja. In po tistem, jaz. Ok, kaj je bilo zelo zanimiv, zaradi tega, ker, ker, sem dobi, ker, ker je kar letelo. Ok, ker je kar letelo. Kar pomeni, da Alex ne sam, da vas postavi v svoj center, ne sam, da vas napolni s tem, da, da vi stojite, da zupate svoje intuicije, ampak dejansko pa vam odpre vse tisto, kaj ve v resnici ste. In to so stvari, ki začnete odkrivati. To, kaj Dora ne, aktivira neskončno bitje v tebi, no, jaz ga v bistvu polnomočim na ta način, da jaz neskončno bitje v vas odklenem vse potencijale, ki jih imate. In tisto, kar se mora odkleniti, da vi dobite za vaše delovanje, vašega poslanstva, kar to v bistvu je vaša heart-to-heart connection v bistvu z vami, z vašim višjim jazom, če temu tako rečemo, ali pa lahko temu ne vem kaj, ne, tako da v bistvu tam vas jaz odklenem in dejansko v bistvu vse, kar ste se sabotirali, ne vem, nalagali neke zgodbe, prodajali, ne, vam tu pokažem pot, da je možno več. In kar pa je moja specifika, mogoče tudi med drugim, da odrežem vse tiste ranjene dele notranjega otroka, v katere ste vi ujeti, da vas ozdravim. To pa imam potencialno in to delam tudi starši, v bistvu zdravim njih, zato da v bistvu znajo pomagati svojim otrokom in smeriti na pravo pot, da pa lažje razumejo svoje otroke. In to je tudi Jelena doživela v odnosu s svojo hčero. Ko je Jelena začela spremembe delati, se je vse spremenilo. Vse, tudi odnos s hčero. Ne? Tako da, ampak najprej se je mogel pa podreti in je bilo kar burno na začetku. Ne? Takrat, kadar mi hodimo od spremembe v transformacije, se nam vse postavi na glavo. Podre se. In to morate pričakovati. To je nekaj, kar morate pri meni pričakovati, da se vam poruši stara realnost. Vse, kar ste se uprijemali, si pesek metal v oči, vse, kar je bilo in je mogoče videti kruto, ampak sem tam, da vas držim v tem krutem, da spustite. In ko spustite, pa se podprete k lotusovi cvetovi. In pa ste pa une lučke, kaj jaz rečem, jaz vam pržgem to lučko, da iskrite naprej, da širite to zavest naprej, da, da znate ta potencijal tudi živeti in imeti. Ja. Tudi pa vas kapital preteka, vse vam rata, odnosi se spremenijo, harmonijo, vse v bistvu biznis vam lapa. To je moja, ne vem kako bi to poimenovala, ampak to je moja sposobnost. Evo, to jaz delam, no. Ja, ampak vrednost je, lejte, dragi moji, danes ste čuli zgodbe toliko žensk. In, ampak te ženske, vsi mi, te ženske, ki ste jih danes čuli, vse so vam povedale, vse smo vam povedale. Najbolj pomembni smo mi da, in tisto, da se mi dejansko odločimo. Čuli ste Anjo? Anja je naredila dela vse drugač, kot je delala prej. Ker tisto, kaj je delalo prej,
ji ni koristilo, ji ni pomagalo pri tem, kaj ona hotla dosežiti, kaj pomeni, da karkoli boste delali, zapomnite si in to, kaj je zelo rekla, pa vem, da vete to, to je zelo, kaj je rekla Alex, da se more ta trenutna realnost rušiti, to pomeni, da delanje isto naprej, pa pričakovati, da bo drugače, pa mal pogovor tu, pa mal pogovor ta, it doesn't work, okay. Magic sauce je to, da vi dejansko grete v akcijo, stopite, to je edina pot, je akcija. In da don't be a drama queen, just be a tako queen. Je Dora rekla, nijam jaz cajta za dramo, vozi, nijam jaz cajta za dramo, ok. Tak je, ne. Vsi smo si različni, eni to tako rihtamo, drugi to na drugačen način, ne, ampak cilj je pa isti. In yeah. Bi rada, da podelite z nami vsi tisti, ki ste še tudi devetih, je tako ustrajnih zeleži, svaka vam ne, čas, nisem aplaudiram, res, bilo nas je že 22, 23, ampak teh devet ustraja, še vedno gleda, cari jaz ste, zato ste, dan sem še, jaz darilo dam. Jaz bravo, sem bravo. Happy sem, ko ustrajate. Happy in hvaležna za to, ker v bistvu poslušate te res zlata vredne informacije, ker jih je čisto vsaka izmed njih podala. Moram reči, da tudi jaz sem ful vesela, da sem Jeleno spoznala in sem dobila eno veliko darilo, ki mi ga enkrat že vedeževalka ena, čist, ki me je kolegica palala za rojstno dnevno darilo. Me je palala Hene v deževalki in ona je že takrat videla eno črno žensko, ki bo z mano delala in da jaz nisem sama v svojem biznisu, ne, da ne, z nekom delam. Ne. In to je Jelena tudi včer čez reading potrdila spuki. A ne? In, yes. Ja, in to je Jelena. Ko se znala brat, in ko se znala sem s kartice prebrat. In to je moj moj co-working partner. Oziroma, to so vse moje ženske. Ja. In zato jaz, ki Jeleni pravim, ne, da ta boginja, ne, ki je nastala, ne, je kapitalska, ki je res ni jo na trgu. Ni jo, da bi pokrivala dva kovča v taki intenziteti, se pravi, da bi v, zdaj sva podaljšale na 3 mesece, bilo je po planu 6 tedno, ampak v takem šusu, tako transformacijo narediti poslovno, ko greste čez vse krče, ko greste čez vse une, ne, ko vas stiska za vrat, ne. Ko čez vse kakec. Čez vse te kakce pridete ven boginje. Poslovne boginje, da lahko delate svoj biznis naprej. In vem, da smo zeleno podrle svetovni rang. Res in tukaj zdaj je najna kapaciteta. In tudi v drugem letu bova tudi to zajadrale z veliko žlico, ker jaz to že vem in Jeleno že pušam, ker je že cajt. Yes. Ker se jaz dobim puš pogon, takrat pol Jelena kar malo, ne, ampak ja, in pol reče, ok. Mi dve smo tak fajn. Mi dve smo res tak fajn tim. Tak smo fajne. Mi da, če bi bile moški pa ženska, bi bile mož pa žena, ne? Tak da, to je dream team. Zdaj nama ne zmanjka, tako da še nadgrajujeva to boginja, v bistvu jo ful nadgrajujeva z vsakim mentorstvom se nekaj spremeni, tako da dejansko mi dve nisva, da bi stagnirale na enih in istih okovih, pa jo malo spremenile. Minimalno, ampak je vredno. Tako da, evo, prepen, za bonus, danes vsi tisti, ki se čukaj. Darilo? Kaj je danes darilo? MIP skupini, se pravi, dobite z mano tudi free coaching kit. Pišite mi na aleksandra.reharap@gmail.com, bom najlažji tako in napište MIP kodo in bom jaz vedela, da ste z menoj in se bomo dogovorili za termin, da bomo lažje tudi potem videli, kaj vas v bistvu bremza, kaj je, ne, zatem in potem bomo tudi lažje. Kako imaš mail, draga? aleksandra.reharap@gmail.com. Če bom vmes dobila, pri kateri je puls, da je pa to skupaj z coaching klip z Jeleno, bom pa tudi Jeleno potukala zraven, tako da v bistvu bo si Jelena pol organizirala čas. Tako da tekom,
tega pač napište. No? Tako da, ful hvala, ful ste super tudi komentirali, vidim, da tudi v bistvu ste res poslušalci. Tako da, ne, ja. Tako so strani, tako so debese, bom jaz tale video sigurno dala v, ne, za vsako posebej, tako da si bo lahko še ostali, tole je noro, to je 3 ure, draga moja, to je maraton, nisi mogla reči, danes imamo maraton, danes imamo freaking maraton. Ponovat grem jaz tak čas že spati, ja, ampak ful vsaka vam čas, no, tako, vsa čas, vsak mu. Ja, dragi moji, dejte povejati, jaz delamo tole še enkrat, jaz še imam, tudi sem še tudi dolžna moje zgodbo, ok? Te moje vzpone in pace in kako se spomen so vedno rekli, da je, Elena, jaz tako spoštujem, tudi ti še vedno ustrajaš, tako ja, the fuck, ja, seveda ustrajam, kaj pa naj, mislim, do I have a choice, spet smo tam, ok? Imaš 2 choice-a vedno, ampak eden je boljši kot drugi. Poglejte, tistemu, ki gre, a ja, takle sem gor. In še vse punce, okay. Če bi vprašal za nazaj, če bi to zamenjale, za kaj drugega bi vsaka rekla ne. Sem prepričana, ker je toliko vredno biti na svoji poti, je vredno. Kljub temu, da imaš mogoče vmes v trenutkih lahko tudi finančne izgube, tudi se lotaš napačnega projekta, tudi ne vem, vzameš napačno pot, korak, karkoli, je vredno, ker se s tem naučiš ogromen. V bistvu si sam svoj šef, pa tudi tisti, ki ste v podjetjih, ki delate v podjetjih ustaljenih in če čutite, da je čas spremembe prišel, da vas samo utesnjuje, skočite. Če Anja prej rekla, imejte background, jaz sem bila tista, ki nisem imela nobenega backgrounda, sem pa totalno nasprotja, ona je imela zaledje, jaz nimam finančnega zaledja in Jelena ga gliko nima in trajvave in delave več, v bistvu ravno zaradi tega, ker se zavedave tega, da ni zaledja, ni izgovorov, ni bullshita in Dora je bila tudi med njimi, tako da nimamo na kaj se uprijeti in nihče ti ne more dati tega obilja, če si ga sam ne vzameš. Torej, more biti v bistvu nek push za upanje. Ne? Tako da ja, more biti ta vera močnejša od in želja močnejša od tistega nezaupanja. To more biti. In pa v bistvu greš. Kljub vsem pacem, se greš tam po zalet, ker se vmes rodi nova, boljša ideja. To je to. Definitivno. Tako padate, greste po boljšo idejo, razkrije se vam večja slika, dobite bistveno večji aha moment, takrat, kadar padate, ne? Ne vem, ne bo težko padati. It's okay. Tudi to je del procesa. In tam se skrivajo največje lekcije. Največje lekcije se tam skrivajo. Največja darila, jaz pravim, tudi zakladi, ne, ki jih morate pobrati, zato da boste pol še bolj šli močnejši naprej. In to je v bistvu skrivnost teh uspešnih svetovnih liderjev, ki so zgubljali tudi milijone, pa so se veliko pobrali. In meni so bili oni največja inspiracija. Oni, v bistvu v tistih trenutkih, ko sem jaz zgubljala vse, so bili oni meni, če njim uspel, lahko meni tudi. Ne? Če njim uspel, lahko meni tudi. In to je bila moja ona uprijemljiva bilka, da sem nekako imela vsaj motivacijo za naprej, ne? Da sem šla čez to. Ne? Tako da. Ja, to sem jaz imela isto imela take te, takrat, ko sem imela 2,5 € za trgovino in z otrokom. Ja. Ja. O moji zgodbi, če imaš 2, lahko narediš iz njih več. Tako. Ja. Tak da res, dragi moji, mislim, kaj ne spogrečem, jaz sem imela tako razjezi, come on, nehi jamrat, jaz ne maram jamranja, nehi jamrat, kaj rabiš, kaj bi rad, kaj za to rabiš, kdo ti lahko pomaga, koliko to stane, kaj rabiš za to vse imeti, kaj rabiš narediti za to, napiš si, koga moram poklicati, obstaja kdo, ki, kaj, da mi ne vem kaj. Pa še nekaj, to. Dragi moji, nikoli ne vam ne bo žal denarja investirati vase, nikoli, ker investicija vase se obrestuje pa še kako
Jaz sem zmetala, sploh ne štejem več, ko moja sem že na 20 jurih, če štejem svoj fakt, ki sem ga plačevala, pa še tisti je bilo kar denarja zmetanga, pa kilometrov narejenih po Sloveniji, pa tako naprej, pa tako nazaj. In v bistvu, da ne rečem, pa sem krampala ta denar, pravzaprav takrat kupš, vem, da za fakt sem kredit vzela, ne vem, kva sem še v šolce sem si sposodila, v glavnem, jaz sem za vsa izobraževanja sem praskala na kup, tako praskala, da sem sploh lahko investirala vase, ampak če danes gledam, ni mi žal niti evra, niti malne, ker meni res te zaklade znanja v knjigah jih ne moreš dobiti, teh izkušenj, ki ti jih kouči povejo čez svoje zgodbe, čez svoje pace, čez svoje neke poti, ki ti jih pokažejo, v bistvu odkole greš lahko in lažji, ne se tako matrat, kot sem se jaz. To je tisto, kar je vreden, kar plačaš kouču. Kar jaz mislim, kar to so moje izkušnje. Govorim iz sebe, zdaj govorim v svojem primenu. To je meni dal tisto, aha, on je še odkole. Tega ti v knjigi ne bojo napisali. Ne bojo ti tudi, v bistvu pa to, če v knjigi prebral, ne bo to tako, ne bo ta informacija toliko uprijemljiva, kot kar ti jo pove on osebno, kot te gleda oči, ko ga ti začutiš. Vse v knjigi ga ti že začutiš, sam pa ti to pozabaš, pa bereš naslednjo knjigo, pa spet pozabaš in ni to uno, kot se počiš z mentorja, ki pa ostane za forever. Ne? Ja, izkušnja je druga, ne? Izkušnja, ja. Prav izkušnja je. Ne? In to je tisto, kaj je. No, to glede tega, ko se rekla, ne, kaj je return of investment, ne, v našem svetu rečemo, what's the ROI? Ja, ROI, what's the, ne, ok, kaj je return of, kaj je ROI v bistvu, če vi ne investirate? Če jaz gledam, rečem, sem pod, ne vem, ok, če jaz vem, rabim to, rabim zelo to, ker mi bo to prinesli več časa, več denarja, ne vem kaj, ne, če grem za neko izobraževanje. Kaj pa, če tega ne naredim? Če pa tega ne investiram, me pa stane my sanity, mojega cajta, pa verjetno manj. Ja, znači ne narediš. Jaz, dokaj se nisem izobraževala, ne, recimo jaz od poroda pa do 4 leta ime, ne, jaz se nisem izobraževala v mestnem času in jaz sem bila tečna. Ker jaz kot človek se moram skozi izobražovati, jaz moram skozi nekaj investirati. In tisto obdobje vem, da ok, otrok raste, te rabi, ne, rabi mamo in sem se počutila v enem delu samo še gospodinja in mama. In nič druge. Za mene moj cajt ni obstajal. Ne. In takrat, ker sem se počutila najbolj grozen in uno, ko se ne moreš in sem se počutila podhranjeno in takrat sem najbolj tudi stagnirala v biznesu. Dejansko je bil to največji stagnacijski moment, ko nisem... A bomo spet roke dvigvali? Ja. A bomo spet roke dvigvali? Ja. Ne? Ampak ja, to so, evo, zlata vredne izkušnje, pa mislim, da bo vsak podjetnik vam povedal totalno podobno zgodbo z drugimi situacijami. Več o meni so te točke lekcije enake. In mislim, da ena zaključna misel, ki v bistvu bi jo jaz dala nekako ljudem, da, kaj si mi zdaj pokazala, srček je srce. Dragi moji, hvala iz srca, da ste bili z nami, da ste podelili ta video, da boste še podelili video, da mi boste napisali hashtag replay, replayovci, ki bi mogli že na začetku video povedati, ampak se ni važno. V glavnem, res hvala, da ste bili vsi tukaj, hvala gostjam za vaše čudovite zgodbe, za vaše čudovite doživetja in vse to, kar ste dale danes, čudovita darila. In pa seveda, drage moje, vse te coachinje, vse te, ki ste jih danes slišali, mi z Alexom Bedama, roke, obe roke v ogen za njih, so res prave. Res prave. Ok? Res prave. So pravi naslov. Za karkoli ste torej se čutile, da je mogoče tam kaj za vas. Pojdite v skupino MIB oziroma pod komentarje vam bomo dali še linke, če že niso punce, mislim, da je Meja že tule vam dala. Mislim, da imate ta, da si lahko grete pogledati, skratka se pridružite. Jaz vam želim
karkoli zdaj je. Karkoli imate v umu, željo. Tisto, ko je prej rekla Alex, če tisto, kaj vas najbolj kluva, mislim, da kokoško tule, tisto, kaj vas najbolj kul, to je kuli, by the way, najbolj kluva, stopte v akcijo. Kaj rečem jaz vedno punca mojim deci, nared tako miselni vzorec, napiš, kaj je ta stvar, kaj te kluva. Kaj za to rabim? Ok. Nared si tak miselni, temu se reče brain dump. Ja, ta miselni vzorec mene oče učil za v šolo v prvem razredu. Mi je kupil knjigo in ki ti meni to omeneš, mene to asociacija vrže na to knjigo, ki mi je rekel, takole se uči, ne? To ti bo lažje šlo v šoli in meni tisti miselni vzorci niso šli. Tako da jaz sem si znajdla svoj sistem, ker sem vizualni tip in sem pol ta fotografski spomin nekako ohranila v svojih zvezkih. Tako da ja, moj mož ga ima pa se pravim. Ja. Da, pri evo. Brain dumpu mi je ne morma iti domov, pa ne mislim spati, pa ne morma iti spati. Ne? Pri brain dumpu je stvar ta, da, zakaj brain dump? V taki obliki, ko vam najbolj paše pisati. Tak mora iti ven, zaradi tega, ker možgani ne morejo linearno razmišljati. Točka ena. Ja, ja, pozabi. Tu not je nared in ta nared mora iti na list in pa iz tizga nareda na listu narediš red. Okay. To je brain dump. In zdaj me, Dora me kurca, Jelena, kje si pa ti? Hvala, draga. Mene lahko najdete v skupini MIB Academy. Ah, to je moj program. Malo sem že trujena, MIB community in pa tule me lahko najdete. Mene lahko najdete v MIB community skupini, lahko me zafrendate. Lahko mi pošljete sporočilo na mojem pageu. Skratka, jaz, pridite v skupino, ok, vabljeni, pridite v skupino tisti, ki niste še tam. Da, jaz se tudi občasno, ja, Jeleni uglasim kot ko-adminka te skupine, yes. Tako da se kakšno napišem motivacijsko, da vas njih toliko inspiriram, drugač bolj Jeleni v domeno puščam to skupino, ja. Da je to njena. Zato tudi v bistvu probam, da je to še vse njen pečat tu. Bova pa sigurno še kaj skupaj tudi povedale, pa naredile v kratkem, ne, Jelena? Ja, definitivno v skupini še ta teden, v glavnem se bomo pogovarjali o marketingu na social media, jaz sem še workbook jim dolžna, imamo tudi na mojem page-u najdete dnevi Facebooka in ravno tako v naši skupini so dnevi Facebooka še vedno gor. 5 dni mislim, da smo imeli brezplačnih izobraževanj, torej o Facebooku, vse tisto, kar vam ne povedo, torej kako od tujca do kupca. Strategy in pa ta teden se bo še vedno pač dogajal, ker gremo naprej in seveda bo imeli možnost tudi z mano osebno govoriti online, seveda, ker pač ne smemo drugačne. Tako da pa boste videli, ali je to stvar, ki je za vas, ali to ni stvar, ki je za vas, kaj je čist cool, tudi če ni zdaj, pa tudi če ni. Pa seveda lahko tako dobro in lepo priporočilo daste komu drugemu. Skratka, dragi moji, Alex, hvala, vsem hvala, da ste vi, cari ste, 9, lej, še kar jih je, neverjetni ste, res obožujem vas, rada vas imam na polno, demo ostati v kontaktu, prite v skupine, v MIB community, Aleksandri, pišite za free coaching, dragi moji. Ja, meni pa v skupini za magični dotik starševstva se vedno najdemo, tako da tisti, ki bi potrebovali bolj tam usmerite, kar se tiče starševstva, je malo drugače razumevanja te starševske vloge, ne tako vzgojno, ampak bolj v intuitivno, kako razbrati tisto govorico otrok, ki vam govori. Jaz vam to video razlaga, tudi razložim. Zdaj si že kar nekaj vsebin nabrali v tem letu noter. Včeraj sem urejala to skupino in sem gotovila, da bom kar nekaj videl noter, tako da jih ni toliko malo, ja. Vsebine se najde. Tako da ja, glavnem hvala vam in pa res en lep večer oziroma lahko noč sladke sanje, naj bojo. Sanjajte vaše sanje še dalje in pa dream big in ne bodte skromni. Vaše sanje sanjajte na veliko in drznite si jih sanjati na veliko. Top te uvelike, yes. Čule. Tako da, to je moj mesič, evo.
sem hotla na konc misel zaključiti. Aleksija, Jelena, je vse isto. Tako. Dragi moji, uživite, imajte čudovit večer že naprej. Ljubčka tudi vam, Dora, hvala. Hvala vsem, Dora, hvala. Uživite, kar iste se še gledamo. Ok? Čau, čau! Čau, čau.